pa vidiš te stvari. Ne vem, ko smo Kristino vsi pričakali na koncu, ko je bilo konc, ali pa ko je odtekla, kar jočem. Ti kar. Nekaj, kar nočem jokati. Tega ne smeš pojesti, tega ne smeš pojesti, tega ne smeš pojesti. In pa sem pojedla in sem se ful slabo počutila. In pa sem prišla, in to se je dogajalo, ne vem, do januarja, februarja. In ona sta se pač tako rašla, ampak še tako vedno, ko sta nekaj se videla, sta nekaj imela, pa še vedno sta se tako malo gledala. Bi razlikovala te dve stvari, ali ne? Zdravo, Gaja. Živjo. Mi smo se že pogovarjali, drugače ful predolgo. Tako da, ja, ni za kamero. Kak si? Kaj se ti kaj dogaja ta teden? Joj, jaz sem drugače super. Ta teden, sploh ne vem, kjer dan je. Kjer dan je danes? Torek. Sreda, ne. Kaj? Kjer dan je danes? Ja, Torek Tuesday. je. Ne vem, jaz sploh ne vem več, kjer dan je, zaradi tega, ker nedelje nisem imela fraj že, ne vem, 5 mesecev. Tako da, ja, včeraj sem imela snemanje, predvčeraj sem imela snemanje in to se mi v bistvu dogaja. Čakam na dopust. Kako poteka tvoj average day torej zdaj? Kako poteka snemalni dan za tiste, ki niso v tem svetu? Ok, drugače, meni je ful zanimivo delati to, kar delam, zaradi tega, ker noben dan ni čisto enak. Imam tako razdeljeno na 3 tipe dni, recimo. Dan, ki ga preživim v pisarni, dan, ki snemam, ali pa dan, ki pač grem kam. V glavnem, zjutraj se zbudim, spijem kavico, vedno. Pol pa ja, če je snemalni dan, se namažem, spakiram v torbe vse, kar rabim za snemanja. In ja, pol grem snemamo pa navadi, recimo, zdaj spet čisto odvisno zakaj. Če snemamo za YouTube, je to snemanje, ne vem, od 7 zjutraj pa do 8 zvečer. Če snemamo za nek projekt, TikTok projekt za eno podjetje, snemanje pa navadi, ne vem, primer od 9 zjutraj pa do 5 popoldne. Tako da ja, nekam vmes ali prej ali pol še probamo vključiti fitness, neki hiter jest, pa je že dneva konc. Kakšna pa je bila Gaja predtem, torej predtem, ko si začel TikTok, kaj si delala? Kak je takrat potekal tvoj dan? O moj bog, čakaj, da se spomnim. To je zdaj že 2 leti in pol nazaj. Ful sem v šoku, ko me kar naenkrat začenja sprašovati vse vprašanje o moje preteklosti. Sem tako, oh my god, nisem razmišljala, da je že dolgo. Ja. Pri nas celi baggage na mizo. O moj bog, čakaj, ok. Preden sem začela objavljati na TikTok, oziroma preden se je to začelo, da sem služila od TikToka. Hodila sem še na faks, kjer zdaj pauziram že 2 leti. To be continued. Vpisana sem bila na ekonomsko fakulteto v Celju, tako da sem ful dobro lahko balancala to, da sem delala. Malo sem pomagala pri Atiju v podjetju, pa malo sem hodila na faks, imela sem psa in to je bilo to, ja. Hodila sem v fitness ful, pripravljala sem se na tekmovanje, točen. To je bilo na bodybuilding tekmovanje. Zdaj sem mogla ful razmisliti. Dajva zdaj malo boliti v to. Bodybuilding, mi smo se spoznali ravno takrat, ne? Torej, Tako je. in ti in jaz, mi bi drugače bi mogli takrat na bodybuilding tekmovanje. To se mi zdi in za mene in za tebe tako skoraj noben ne ve, da smo zdaj to leto pripravljali. Pač vejo ljudje, ampak tako zdaj je tako že ful dolgo od tega. In ti novi ljudje ne vejo. Ne? Mislim, ja, za mene so takrat vedeli vsi, ker sem ful tega delila na TikToku in zaradi tega je pol pač, ko sam nisem šla, verjetno bil še večji udarec. Ne večji udarec za kogarkoli, pač za mene osebno, zaradi tega, ker pač folk vseeno toliko pričakuje pol, če tebe 6 ali pa 8, ne vem koliko mesecev gleda, da se ti na nekaj pripravljaš in pol ti na to sam ne greš. Tako da ja. Kaj je bilo vprašanje? Takrat smo se spoznale. Ja, to je bilo, kaj je bilo to, 22? 22. August. Mislim, da smo se spoznale tak glih 31. augusta, nekaj takega. Nekaj augusta, ja. Ja, tak čist konca augusta je bil. Ja. V bistvu, tisti dan, ko smo se midve spoznale, en dan kasneje sem jaz pol zvedla, da v bistvu na to tekmovanje ne grem. In se mi je porušil mal svet, nisem vedela več, kaj bi naprej. Mi smo se prej spoznali. Čakaj, kaj? Ja, mi smo Kdaj? se spoznali začetek augusta.
začetek avgusta, ker smo pol mi pri tebi bili v Vitanju, pa smo se o tem pogovarjali. Ne, mi da smo se spoznali, ker smo mi prišli Gašparju vsi. Ne, se pa nisem videl spoznali, pa sta že videla z Andrejem prišla k nama na počitnice za 3 dni. To je bilo smešno. Mi smo spoznali začetek avgusta. Takrat, ko si ti Andreja spoznala, mislim, da tak 3 dni prej. Kaj? Kje? Gaja, ma ful smo mi, Ful to imam smo slab zdaj spomin. ugotovili. Zdaj imam to prav smo zdaj ugotovili, blackout. zakaj. Kje smo se spoznali? Mislim, da si prišla v Maribor, pa smo trening naredile. Pa res, mi da smo se prej spoznali, preden smo se mi vsi spoznali. Oh my god, pardon. Ja, Ne, samo ja, sta se res, mi da smo se prej spoznali. Ker takrat, če videla z Andrejem, ne vem, če sta kaj imela, to ti veš, ampak pač Gašper pa Andrej sta se poznala že 2021. Ja. Pol sem jaz poznala Andreja, pa smo se mi poznali. Ja. Pol pa, ko se še vidva sploh nista, videla sta se poznala tako, ne vem, sta se enkrat nekaj videla nekaj v snemanju. Pol pa se mi dve spoznali, pol pa sta Točno, videla ne, pa si pa ti rekla, o moj bog, gremo nazaj. Ok, ja, tako to je je bilo. zdaj, Mi dve z Uršo ja. sva se spoznali, ampak jaz pa Andrej sva se že poznala. Recimo, da sva se mi dve z Uršo spoznali v sredini avgusta in Andrej pa Gašper pa še en so bili zmenjeni, da se dobijo kakor na nekem boys vikendu. Točno. Ampak pol je Urša kar še mene povabila zraven. Ne, čakaj, 4 fantje so bili drugače zmenjeni. Luc, Gašper pa Andrej. 3. 3 fantje. Ja, a pa je še prišel Jaka. Pa Lucija. Ja, ampak ona niso A ja, oni niso bili zmenjeni. Ja, Okay, ja. V glavnem bili so zmenjeni za boys vikend, ampak je Urša pol še kar mene povabila. Ampak ni bil boys vikend. In pol ni bil boys vikend, pol je bil bolj couples weekend plus en plus Luc. fant. Ja, plus Luc. Plus Luc. Ejo, ampak je pa bilo zanimivo. Čakaj, greva zdaj malo bolj v to ti bodybuilding. Ja. Torej, ti si začela objavljati, takrat si ful objavljala, ful delila recepte. Greva na začetek. Torej, ti si se ukvarjala s fitnessom, bila si tudi osebna trenerka. Kdaj, zakaj, kdo te je motiviral, da si rekla, ok, jaz pa zdaj hočem iti na bodybuilding tekmo? Čakaj, da malo res zavrtim spomin nazaj. Torej, jaz sem začela hoditi v fitness recimo v 4. letniku srednje šole, tako da sem res redno hodila. In takrat sem se tudi pol odločila, da grem jaz na div. Nekaj se moraš upisovati, na faks, na div. Ja, in sem jaz šla na div. Takrat bom rekla, da sem imela kar tako healthy odnos s hrano, healthy odnos z fitnessom in vsem. Nisem pa takrat še imela nobene želje, da bi šla na bodybuilding tekmo, kvečemu sem bila tako, kako sploh lahko nekdo to dela, pač kaj. In pol se je zgodilo, da je prišla korona in v tem času korone sem se pač jaz dozredila. No, mislim, da smo se takrat skoraj vsi, ampak ja. In pol nekako nisem vedela, kako zdaj iti naprej. Rabila sem neko motivacijo. Spremljala sem ful Niko Albrecht, ki se je že pripravljala na tekmo, oziroma je takrat že tudi, ja, je že bila na svoji prvi tekmi, ko sem se odločila. In pa sem bila tako, jaz rabim neko motivacijo, v bistvu zgleda to ful fun, ful se mi zdi, da mi je bilo všeč, rada hodim v fitness, pač zdi se mi, da bi mi dal nek namen, cilj v življenju. In sem pol pač poiskala osebnega trenerja in se začela pripravljati. Iskreno nisem sploh vedela, v kaj se spuščam, če sem čist iskrena. Nisem dobro na premislila. začetku, ali direkt online? Mislim, direkt online pač. Okay. Online sem direkt poiskala in sem se pač začela to pripravljati. Se pravi, to je bilo pa oktobra 2021 sem se začela pripravljati. Ja. Takoj takrat sem vmes jaz tudi pol korono dobila, tako vem, da tisti teden, ko sem dobila plan, tisti teden sem jaz dobila korono. In pa sem bila 14 dni v karanteni, tako da nisem trenirala nič. Sem se pač začela držati jedilnika in mi je bilo ful smešen, zaradi tega, ker pač sem jedla ful jajc in ful piščanca, ampak itak nisem nič okusila. Tako da se mi je zdelo, da je bilo pač perfekt, da sem takrat začela z dieto, ker mi itak ni bilo težko, ker pač mi je bilo isto, ali jem čokolado ali jajca ali piščanca. In pa se je vse začelo, pol sem pa gurala to do avgusta 2022. Pa sem rehala. Ok, in kaj točno ješ? Ok, kak ti je bil sam proces? Kak je izgledal recimo tvoj dan na prepu?
Ok. Ja, ja, v bistvu je bilo, to je pa res bil vsak dan isti. Zjutraj sem se zbudila ob 6, šla direkt v fitness na kardio, 1 uro kardija, pol sem šla direkt v vitanje, v pisarne Katju ali pa na faks. Pol sem pa odvisen, vem, da po zimi sem tudi delala kot učiteljica smučanja, tako da pa sem ponavadi šla še na smučišče. In pol zvečer ob 8, vem, da sem prihajala v fitness, sem naredila še trening, prihajala sem domov ob 10, 11, naredila vse obroke za naslednji dan, pa spet ponovila. Sam proces, oziroma tako, da bi rekla, v tistem trenutku, ko sem jaz to delala, meni ni bilo težko. Ok, sej pol, ko sem prišla do tega, da sem že bila na nižjih kalorijah, pa pač že tako tvoje telo tudi čuti ta napor. Ok, ja, sej mi je bilo težko, sam ni pa nikoli bilo tako težko, da bi jaz rekla, fuck, ne morem več. Zdaj bolj, ko za nazaj gledam, si mislim, moj bog, to je bilo ful naporen. V tistem trenutku pa pač narediš, ker tako je. Pač to si se odločil, to delaš. Kako pa je izgleda recimo tvoja prehrana, pa koliko si imela ceno tega trenerja, če se spomniš? Jaz sem drugače menjala 3 trenerje. To pa nisem vedela. Ja, ampak pri vseh mislim, da je bila cena za online trenerstvo 110 €. Vsaj, kakor se spomnim. Če pri katerih si bila vse? Tarik Sečič, pol en, ko se iskreno imena ne spomnim, zaradi tega, ker sem sam za 1 mesec začela delati, pa mi sploh ni odgovarjal. Pol sem bila pa pri Filipu Dropoliču. In ja, 110 € se mi zdi. Kaj še bilo drugo vprašanje? Zabila sem. Kaj sem jedla? Ja. Vem, da sem imela ful rada oatmeale, ker je to bil pač edini sladek obrok. Zjutraj sem ponavadi jedla ful čudno kombinacijo, se bo mogoče slišala, ampak jajca pa riž. To sem ponavadi pojedla zjutraj. Pol sem jedla ponavadi oatmeal, enkrat vmes v dnevu, pa 2-krat sem jedla še piščanca z zelenjavo ali pa beljake. To je bilo to. Nič druga nisem kaj jedla. Kako je bilo to kalorično? Torej, lahko mi poveš recimo, kje si začela, pa kako se je potem to zniževala? Jaz sem začela ful nizko, ampak jaz takrat pač kakor sem rekla, ok, ja, saj sem imela lahko rečemo basic znanje osebnega trenerja, oziroma basic znanje vsakega, ki hodi v fitness že nekaj let, no. Ampak nisem pa imela nobenega znanja tega, kako zdaj iti na prep, oziroma pač nič nisem vedela o tem in jaz sem zaupala trenerju. In jaz sem začela z 1600 kalorijami že, tako da to je bilo oktobra 2021, sem jaz pač dobila jedilnik za 1600 kalorij, 5-krat na teden kardio 1 uro, 5 treningov. Na začetku že. To je bil moj začetek. In jaz sem to pušala, delala sem s tem prvim trenerjem, mislim, da čakaj, da razmislim, 4 mesece. Pol sem bila 1 mesec malo pri onem trenerju, ko se nisva glih ujela. Pol sem pa recimo, da ne vem, marca k 3. trenerju šla in takrat sem že bila na ful nizkih kalorijah. Jaz mislim, da sem takrat bila že na Jurija 200, pač 5 treningov kardija, 5 treningov na teden. Tako da pa v bistvu on po 5 mesecih treniranja na tak način že tak ni imel nič več kaj za narediti. Pač zdaj je, kar je. Če si se ti odločila, da pač greš z jeseni, z septembrom na tekmo, pač zdaj moraš to nazaj, mislim, naprej pušati. Pač kar je bila druga opcija je bila, da jaz zdaj grem na reverse diet, da se vse pač to, kakor sem jaz svoje telo navadila, popravi in pol lahko grem na tekmo šele čez 1 let spomladi, kar pa jaz nisem hotela. Sem rekla, ne, pač dajmo zdaj stisniti, če sem že 6 mesecev, 5 mesecev to delala. Tako da vem, da zadnje 3 mesece poletja, se pravi maj, juni, juli, avgust ali pa juni, juli, avgust, jaz vem, da sem bila na 900 kalorijah. Isto pač 5 treningov tako z utežmi, 5 treningov pač kardija. Ja, ampak sem kar gurala, ne vem, nisem se počutila, da sem na 900 kalorijah, iskreno. Če bi lahko zdaj prevrtela čas nazaj, bi se na tisti točki odločila, ok, Gaja, zdaj za svojim znanjem, ne?
ok, Gaja, grem v reverse diet, dam telesu čas, pa grem potem, naprimer aprila na tekmo, maja. Ful je težko, ker zdaj z vsem tem, kar vem zdaj, pa z vsem tem, kar se meni trenutno dogaja v življenju, jaz sploh ne bi šla na tekmo. Se pravi, ja, itak v tisti situaciji valjda bi se bilo pametno odločiti za reverse diet, ampak po drugi strani pa tudi ne bi vsega tega časa ali pa vsega tega, kar sem naredila, pa mogoče tudi narobe, vzela nazaj, ker če ne bi bilo točno tako, kot je bilo, pa ne bi bila danes tukaj, ne. Tako da težko odgovorim, itak pač poslušajte trenerja, na koncu dneva vseeno ve več, kakor vi, tudi če si nekaj ful želite, pa če reče, pametno se ustavi, dajmo malo počakati, pač poslušajte, ker je to z razlogom. Ampak jaz pri sebi pa, ja, zaradi zdravja valjda, bi to bila pametna odločitev, ampak če pa pač pogledam naprej, kako se je pol moje življenje odvilo, pa pač ne. Kako pa si, na primer, ti bila takrat telesno? Si imela menstruacijo? Verjetno ne. Kje? Kdaj si jo izgubila? Iskreno se ne spomnim, jaz mislim, da sem bila 5 mesecev brez menstruacije, 5-6 mesecev, na koncu pol vse skupaj. Ja. Kaj je šlo pol narobe? Torej, tako si bila pridna, gurala si, kaj je bilo potem avgusta, da se pol to ni zgodilo. Pa zdaj, če za nazaj gledam, prvo je pač, jaz sem prej, pač pred vsem tem, ker sem bila jaz na prepu, pač imela enega fanta. Sicer sva živela skupaj, ampak se nisva tako dobro razumela in sva, tako, kakor bi rekla, živela sva v isti hiši, mislim v istem stanovanju, ampak nekako sva bila bolj sam cimra in sem jaz pač bila zapičena v svoje stvari, delala svoje stvari, on pa pač je bil zapičen v svoje stvari in delal svoje stvari. In pol, ko smo mi došla na razen, sem jaz ful hiter zatem spoznala Andreja in naredila sta se 2 stvari. Jaz sem dobila v življenju še eno drugo veselje, razen tega, da se pripravljam na tekmo. Pa daleč od tega, da mislim, da je karkoli Andrej kriv, da jaz nisem zdaj do tekme zgurala, ampak začelo se je to, kar jaz prej nikoli nisem imela, ne vem, da sva šla pa zvečer na dejt, ali pa da sva šla na morje, ali pa da, pa začela so se ta snemanja, pa si ti bil cel dan nekje, pa 2 dni skupaj nekje, pa je bilo nepredvidljivo, pa jaz nisem več imela urnika, zdajle si pripraviš za jesti, zdajle greš v fitness, kakor sem prej imela 1 let. In je bilo prvič to malo težji usklajevati, kakor pa celo leto, oziroma celih 9 mesecev prej. To je bil en del in posledično se je kdaj zgodilo, da v zadnjem mesecu, ko bi jaz mogla najbolj stisniti, sem pa jaz naredila kak kiks, pa pojedla, ne vem, 2 rice cakea več, kar se sliši zdaj banalno ljudem, ki se ne ukvarjajo s tem, sam pač v tistem zadnjem mesecu oziroma zadnjih 5 tednih sta 2 rice cakea več, pač ne smeš se tega privoščiti. Sploh, če se to dogaja, ne vem, vsak dan. Tako da je tudi trener videl, da nekaj ni glih okej. In je pač bil tako, toliko časa, če to delaš, dejva se raj ustaviti, peva na reverse diet in bo šla na tekmo spomladi. Pač, ker je videl, da moja glava ni več na pravem mestu tudi. In takrat, ker sem jaz dobila to sporočilo, sem bila ful žalostna, itak jaz se že 9 mesecev trudim za nekaj, what the fuck, pač, vem, mogoče sem malo kiksnala, sam pač vse ni treba zdaj na tak način, da zdaj kar res ne grem na tekmo septembra. V glavnem, ampak, pol se sprijaznim s tem in naslednji dan pa dobim sporočilo, ko je on objavil mojo transformacijo na svoj Instagram profil, kakor, da je dobil ful pohval za mojo transformacijo, da ne, da zdaj pa ne grem na tekmo. Zdaj pa pejt. In pol sem bila jaz v tistem mindsetu posebej, ti star, pač ne vem, zdaj, ko gledam za nazaj, koliko sem bila jaz takrat star? Ne, sej nisem bila to je 2 leti nazaj. Ampak vsaj sem mogoče 2 leti nazaj malo drugače razmišljala. Nisem se mogla dati več mindset po enem dnevu, kar se sliši mogoče butasto, pač sam en dan je minil vmes, ampak jaz se prav nisem mogla več svojih možganov tako sprogramirati nazaj, drži se zdaj. In sem samo tako, ne, pač zdaj pa pač ne grem.
odločili smo se, da rekel si mi, da naj ne grem, zdaj ne grem in to je to. In ja, tako da sem pol tudi počasi še en mesec probala delati s trenerjem, ampak sam ni šlo, ker pač moja glava ni bila na pravem mestu, jaz tudi moji možgani so bili kar naenkrat na počitnicah, delala sem kar hočem in tukaj so pol prišle tudi posledice. Bi rekla, da v kolikšni meri bi dansko krivila trenerja, torej Filipa za to, ne, ker se če pomislimo tako, jaz zdaj vseeno že nekaj časa sem v tem online coachingu in vem, da ti, ko si trener, ti nisi samo trener, ki naredi trening, hrana, pika, ampak pač si odgovoren za vse in tudi če se marsikateri osebni trener za ne bo strinjal s tem ali pa online coach, pač ti si po eni strani tudi nek psihoterapeut in prijatelj pač tej stranki, ker še posebej na prepu pač moš ti gledati na mentalno stanje stranke, včasih celo bolj kot na fizično, ne, in v kolikšni meri bi rekla, da je pač on bil kriv za to in potem za posledice, da če bi on to skomuniciral drugače, bi se stvari odvile drugače. Ne vem, težko je, ker prvo pač bi rada rekla, da jaz iskreno osebno ga ne krivim in ne bi na kakršenkoli način rekla, da je on slab trener in če bi me še enkrat kdo vprašal, pač a ga priporočaš kot osebnega trenerja oziroma kot trenerja, da me pripravi na tekmo, bi iskreno rekla ja. Pač on je bil veden tu za mene, karkoli sem jaz tako na poti rabila, veden sem mu lahko napisala. Je pa res, da prva stvar je to, da je pač on Hrvat. In pač tukaj mogoče imela malo problemov v komunikaciji, pa daleč od tega pač, da se sploh ne bi razumela, ampak pač jaz se nikoli nisem počutila tudi toliko odprto do njega, pa ful sem bila samostojna, če res ni bilo neko vprašanje glede treninga ali pa glede prehrane, da mi kaj točno ni bilo, jaz njemu nisem pisala. Jaz sem bila glede tega ful nezahtevna stranka, pa tako, kot sem rekla, do zadnjih 14 dni, pač jaz sem bila perfektna stranka. Jaz sem vse naredila prav, vse sem bila samostojna, poslala sem check-in takrat, ko je bilo treba, vedno je bilo vse okej. Pač in on ni imel dela z mano, ker pa ni imel toliko dela z mano, je pa mogoče tudi malo pozabil na mene, ker je on imel še 5 drugih punc, vse so šle tudi na bolj pomembno tekmovanje, kot jaz, nobena od njih ni bila prvič na tekmovanju in sem mogoče iz tega vidika, ker nisem bila toliko zahtevna stranka, malo izvisela pol. Ker pa tako, okej, ga itak dela svoje, pa še Slovenka je, pač ona je tam, ona dela svoje, ona je v redu, pač dokler ni prišlo do tega, da sam ni bilo v redu. Zdaj, edino, kar mogoče na koncu bi rekla, da kakor sva se razšla, da pač je bila krivda na strani obeh, mogoče 50-50, ampak da pa jaz zdaj si karkoli slabega mislim o njem ali pa karkoli pač ne. Na koncu dneva tudi on je imel to svoje prvo oziroma drugo leto od tega, da je pač dejansko coachal nekoga drugega, ki ni bil on sam ali pa njegova punca za tekmovanje. In verjamem, da pač je tudi njemu bilo težko in da se je pač iz tega nekaj naučil. Zaradi tega, ker se ne moš vedeti. Sploh pa tvoje prvo leto, tvoje drugo leto. Pač toliko stvari o bodybuildingu napake se pač dogajajo. Mislim, logično je, da se učiš na svojih strankah. Daleč od tega pa, da bi rekla, da je slab trener. Mislim, da pač, če bi se še enkrat odločila za to, dobro, dvomim, da bi se odločila za njega, zaradi tega, ker na kak način sva tako končala, ampak kot sam osebnega trenerja bi se pa odločila za njega. Malo me iskreno samo zmotilo to, ko si mi povedala, na kak način je on ravno to skomuniciral, torej, da ti je rekel, veš, da ti je samo napisal sporočilo, ker zdaj pač vseeno za tiste gledalce, poslušalce, ki pač ne vejo, bomo malo razložili, tako da bo malo bolj jasno. Torej, ker mi v Sloveniji pač nimamo bodybuilding reprezentance, tako je to na primer, ne vem, v Srbiji, ko imajo isto tako, kot imamo mi za fuzbal, imajo tam reprezentanco, imajo tam štipendijo, grejo na tekme, si lahko v bistvu mi izberemo bilo katero tekmo, ne. In mi za vseeno govorimo, torej, ti bi takrat naj šla na Maximum Open, ne? To je v bistvu
Se mi zdi, ja. Ja, to je v bistvu čisto amaterska tekma, ni to za nič, da se zdaj ti moreš kam uvrstiti, ne. Ja. In pač vseeno, ti si takrat, glede na to, da si bila recimo 6 tednov out, torej 6 tednov pred tekmo, mislim, če bi ti šla na tisto tekmo, najverjetneje bi bila na stopničkah, zato ker pač spet pride tja med 7 pa 10 punc, ene pač so pripravljene slabo, ene so, ne vem, da se že svoje 3., 4. leto so pripravljene vrhunsko in pač to je res mala tekmica, ne. Ja. Tja tudi ne bi prišle punce, ki so zdaj za, ne vem, Arnolda ali pa za neke pro qualifiere v recimo NPC kategoriji, ne. In pač ravno to je, ne, da pač včasih moš reči, ok, v redu zgleda, bi bila ready, če bi hotla, bi še pol potisnila kak teden, dva do neke druge tekme, ne pa da veš, ti rečeš ne, pol pa ker ti nekdo drugi napiše, ful dobra sprememba, pa napišeš človeku, ja, veš kaj, zdaj pa, ker so mi drugi rekli, zdaj pa bomo šli samo zato, da bom jaz lahko kaj tebe na Instagramu objavil, pa pač dal to, no ne. Ja, mislim, To da je so, bila, ne. joj, ko se jaz to dobro ne spomnim več, ampak mislim, da je bila fora, da mu je pač ena sodnica, ki pač sodi te tekme, to napisala in je bil pa tak, ok, jaz mislim, da je bilo sam v smislu bolj, kakor on, ne bi ga rada kakorkoli krivila, zaradi tega, ker pač ne vemo, kako človek razmišlja v tem smislu, ampak recimo jaz, če zdaj pogledam za nazaj, kaj si jaz mislim, da se je zgodil. Pač on, mislim, da je v tistem videl pač, ok, nekaj se z njo dogaja, če bo šlo tako naprej, pač ona se bo zredila, ona nož, če bo lindo tekme, ker pač ne vem, se je zgodilo, veš, da sem jaz imela že 2 dni zapored, pač 0,2 grama več. A veš, koliko je to? 0,2, da ti oziroma ni to grama. 0,2, da ti na tehnici Deka. več pokaže. Ja, deka, ja. No, v glavnem. In pač, mislim, da je bilo tako, da je on hotel pač narediti tukaj najprej nekaj dobrega za mene, da mi reče pač pet na reverse diet, to je zdaj v tem trenutku dobro za tebe. Pol pa, ko mu je nekdo napisal, kako dober rezultat, bla, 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 da je pa bil tako mogoče, ok, ne samo to, mogoče pa bi bilo dobro, da gre, da jaz lahko slikam za Instagram, pustimo ta del. Mislim, da je bilo tudi pač v tem smislu, ker se ti pol pač pojavi dvom, a sem se jaz prav odločil, da sem njej rekel ne. Mogoče bi pa lahko šla. Pač mogoče je bilo bolj iz vidika tega, da malo podvomiš v svojo odločitev, kakor to, da zdaj bi pa on ne vem, kako to izkoristil. Ne vem. Vsaj jaz si tako pozitivno upam razlagati to. Ne, saj pa, se mi Ja. zdi, da moraš v pač vsaki stvari, za katero si sam odgovoren, kriviti sebe, ampak tudi ne pa, veš, celega lagidža dati na sebe. Ampak nek del, ko veš, da pač vseeno, veš, to je neka oseba, ki je nad tabo, vse vemo pač, kaj se dogaja v športih, ne za sam bodybuilding, ampak tudi Ja. ostalo, da so včasih trenerji, ki so tako slabi, da ne vem, tam terorizirajo ljudi, pa imajo ljudi ne vem kaj, ne vem kakšne hude težave, pa ko jim govorijo, ne vem, ko slišiš za neko, ne vem, gimnastiko, da govorijo malim punčkam, da so debele, pa take stvari, ne. Ja. In pač na trenerju je po mojem mnenju tudi kr, ne. Tako da dajva zdaj, torej potem se je odločila, da ne greš na tekmo. Si se počutila potem tudi krivo pa dolžno do svojih sledilcev, ki so te spremljali? Si bila tak, ok, fuck. Mislim, ja, itak, da se počutiš dolžno. Koliko ljudi, mislim, ful sem se krivila, ker sem bila tako, koliko ljudi je mene začelo spremljati, sam da bi videl ta moj rezultat. Nekaj časa si tako, mislim, kaj pa imam jaz zdaj ljudem za ponuditi? Zakaj bi pa oni zdaj mene sploh še spremljali, če jaz ne grem na to? Ampak pol si itak tako hitro naredil preobrat iz tega, da sem se jaz zaradi tega, ker nisem šla na tekmo, toliko opustila, če lahko tako rečem, pač nisem se več znala kontrolirati pri hrani, da sem se pač jaz, ne vem, v mesecu pa pol, v 2 mesecih, zredila za 20 kil, da nekako sem pozabila na ta problem, da sem jaz sledilcem obljubila, da grem na tekmo, pa so se začeli drugi problemi socialnih omrežij, če sem čisto iskrena. Tako da kaj preveč dolg se nisem obremenjevala s tem. Je pa res, da pač se mi zdi, da sem vedno in tudi takrat, ker sem se pripravljala na tekmo, nekako v svoj content ful sebe dala, ne zdaj sam tega, ok, ja, saj je bil content, kaj jem v dnevu, to pa to pa to, ampak se mi zdi, da pač je bil tako ful narejen na moj način, da pač so tudi mene spoznavali in da je pač to vse
niso bili samo posnetki hrane, ampak sem bila tudi jaz zraven. Tako da pač nekako preklopiti na drug content oziroma pač, da jim pokažem še več stvari v svojem življenju, kakor pa sam nek šport, mi sploh ni bilo težko. Se mi zdi, da pač jaz zdaj čisto dober, sem zadovoljna s tem, kakor je, da je moj content šel malo bolj na lifestyle, no. Je tudi bolj healthy, se mi zdi. Definitivno je bilo tudi ravno to, ne, ker si dejansko svoje telo, bova rekli, malo harš strada, ne, se 1200 kalorij. In ne sam to, se recimo 1200 kalorij je za neko, ne vem, punčko v 5. razredu, ki se ne giba okej, ne, ampak za nekoga še posebej ti si trenirala, ti si delala kardio vsak dan od dansko oktobra, ne, in zaradi tega itak si bila ful občutljiva na inzulin, na vse stvari, ki so prihajale in zato je bilo, ne. Torej, kako si se potem spopadla s tem, torej z binge eatingom? Dostikrat dobim na Instagram kako vprašanje, na kak način si se ti rešila binge eatinga, oziroma pač kaj si naredila, da nimaš več problemov s tem. Pa iskreno mislim, da ni to, da sem jaz nekaj naredila, ampak sem sam pač pustila, da se je to dogajalo, dokler moje telo ni imelo dost. Da so se sam nehale dogajati te stvari. Dokler jaz nisem prišla v glavi do nekega skozi sem imela tako, okej, tega ne smeš pojesti, tega ne smeš pojesti, tega ne smeš pojesti. In potem sem pojedla in sem se ful slabo počutila. In pa sem prišla, in to se je dogajalo, ne vem, do januarja, februarja. In pa sem jaz prišla do točke, pač ne morem več tako živeti, ne morem se več tako omejevati, veš kaj, vseeno mi je. Pojej to, kar ti paše, pojej to, kar ti paše, pa pač bomo videli, kaj bo. In ko sem jaz enkrat v glavi naredila ta switch, da sem jaz sam pač pustila, da svojemu telesu, da poje dejansko tisto, kar mu paše, se je vse začelo ustavljati. In takrat se je pol zgodilo, da jaz kar naenkrat nisem več pojedla cele škatle piškotov, ampak sem imela dost en piškot. Ampak to ful počasi. Pač to je bil proces, ki je vse skupaj trajal 1 let. Ali pa še več. Ali pa mogoče kar traja. Pač zdaj sem na točki, ko jaz lahko končno, ne vem, imam pred sabo krožnik in se dejansko lahko ustavim, ko neham biti lačna, ne pa, ko je krožnik prazen. Ali pa pojem kosilo, pa čeprav se mi lušta še pol nekaj sladkega, rečem, ok, počakaj 5 minut, pa če se ti bo pol še luštal, si boš vzela nekaj sladkega. Ampak to zdaj, ne vem, zadnje, ok, mogoče pol leta, vse do takrat sem pa pač jaz mogla biti nekako v tem mindsetu, ok, pač nekaj se omejevati, ker bo sam še slabš. Tako da ja, ampak je težko pride do neke te točke, ki ti res ni vse ampak da si daš možnost, da se ne omejuješ. Kaj pa je bil neki tvoj lowest point? Torej, vseeno imamo zdaj tu res dva ekstrema, ne? Iz tega, da si delila svoj vsak dan, da si pač bila realno dosti bolj, bomo rekli, suha oziroma shredded kot nek običajen človek, v to, da si potem dobila v hitrem času 20 kilogramov in da si se zraven tega itak konstantno še izpostavila na socialnih omrežjih, ki pač itak vemo, kako so toksična. Sploh ne vem, kaj je bil moj lowest point. Ne vem. Zdi se mi, da najhuj je bilo to, ko pač imaš, ne vem, ko si na točki, ko ti objaviš svoj video in pač logično, valjda, da se vidi se na videu, če si zredil za 20 kil. In ti začne folk komentirati, debela si, koliko si se zredila, katera pujsa si. In pač, ko začneš ti brati take komentarje, ti se zavedaš teh stvari. Itak ti ni lahko v svoji koži, itak se ti je težko pogledati v ogledalo, plus tega, da pač se še dodatno iz druge strani obremenjuješ zaradi tega, ker se kar ne moreš ustaviti, ker še kar ješ, ker se kar ne moreš spraviti v fitness, zaradi tega, ker se ti gabi, že ko vidiš sam stavbo od fitnessa, kaj šele, da stopiš noter. In pol te še nekdo
prek socialnih omrežij zmerja, a po drugi strani je to tvoj vir prihodka in veš, da ti ne smeš nehati objavljati, ker če nehaš objavljati, pač kaj? Kaj bo? Tako da, ja, tukaj je bilo ful težko in če ne bi bilo iskreno tukaj ob meni Andreja, ne vem, kako bi šla čez vse te stvari. Prej si imela po eni strani si rekla fanta, ki je bil bolj tvoj cimer, ne? In pol si imela tu Andreja, ki, koliko zdaj vidim, je res ljubeč fant. Lahko gremo malo na prejšnjo zvezo. Torej, preko si omenila, nisi tega break-upa omenila kot nekega heart-tearing break-upa. Me zanima, kako dolgo sta bila skupaj, kako to, da sta šla potem narazen? Pa v bistvu s tem fantom smo bila midva skupaj 3 leta. Ful ljudi me je obsojal, zaradi tega, ker sem jaz v bistvu en dan potem, to ne vem, če tako točno noben še tega ne ve, ampak en dan potem, ko sem jaz pustila tega fanta, sem jaz spoznala Andreja. In z Andrejem sva ful hitro se začela družiti. Okay. In pač je tak folk na socialnih omrežjih je to opazil. Mislim, se nisva tako skrivala, malo tudi izzivaš, zaradi tega, ker pač vse to prinaša neke oglede, pa zanimiv je, pa, ampak nisva pa točno vedela, kje sva. Ampak v glavnem je pa tudi res, da jaz sem do tiste točke pač objavljala tudi, da sem pač še imela fanta in so vsi vedeli in pol, ko sem jaz pač, ko sva šla midva narazen, so tudi vsi vedeli. Tako da tisti je bil en kar zanimiv switch, zakaj sva šla narazen in zakaj mi ni bilo težko. Zaradi tega, ker si ti že toliko časa v razmerju, nikoli ne greš narazen zaradi ene bedarije. Pač nikoli ne greš ti narazen, da bi se zdaj skregala, pa greva narazen po 3 letih. Ampak se je to že toliko časa nabiral, jaz sem o tem razmišljala že siguren 6 mesecev. Jaz sem o tem že toliko prejokala in toliko premislila, da pač tisti dan, ko sem jaz njega pustila, je to bilo za mene konc. Ampak ne zato, ker bi mi bilo vseeno za to razmerje, ampak zaradi tega, ker sem to že predelala. Pač jaz sem v preteklih 6 mesecih razmerja že jaz prebolevala to razmerje, kar ne rečem, da je prav, ampak pač tak je bil moj način spopadanja s tem in pač, ko sva končala, sva res končala. Vsaj z moje strani je bilo to pač pol konc. Kaj pa je to, mislim, kako je pa to na njega vplivalo, oziroma kako je to bilo iz njegove strani, pa iskreno ne vem. Ampak mislim, da če se on prej ni sekiral, se pol jaz ne rabim. Ni bil torej najlepši razhod. Pač ne mislim razhod, saj v samem razhodu ni bilo nič. Konec je in to je to, pač ni zdaj bil nek ful dramatičen, vsaj z moje strani se meni ni zdel. Ne bom rekla daleč od tega, da je sam on bil slab v najnem prejšnjem razmerju, kakor sem rekla, pač v razmerju sta veden 2. Tudi jaz sem bila čist toksik in če bi kdo njega vprašal, mu definitivno po mojem mene ne priporočaš za punco, ker sem toksik, ker sem ukazovalna, ker sem, kako se to reče, da nadzorujem vse, ne zaupam in tako, ampak pač imaš razloge, zakaj to delaš. In definitivno pač, če bi zdaj postavil Andreja ali pa njega v isto sobo, bi po mojem opisala čist drugo osebo, ne bi pač nikoli mogel reči, da se gre to za isto punco, žensko, kakorkoli. Tako da ja. Kako si pa potem, torej, če so se ti neki vzorci naredili ravno te toksičnosti, itak se ne naredijo sami, torej ti da oseba nek razlog, zakaj pa boš pač ti tako ravnal, se tako obnašal. Kako si pol te vzorce izkoreninila, da jih nisi prenesla v novo zvezo, ali si jih pa si jih potem mogla izkoreniniti? Iskreno mislim, da je bilo to, da midva z Andrejem nikoli, ko sva se spoznala in ko sva se začela družiti in ko se je pač kakorkoli vse začel, nikoli ni bil najin cilj, da bova midva zdaj skup. In zaradi tega, ker sva pač res midva začela kot prijatelja in se ful pogovarjala in se ful spoznala, pač
preden sva sploh postala par uradno, mislim, da sva nekako zgradila tak odnos, da sam nisem pač rabila tega, ni pač čist drugačna oseba je, čist tok me že sam za svojimi dejanji pomiri, da ne rabim zdaj jaz pa biti toksik ali pa pregledovati telefona ali pa ne vem karkoli me skrbeti. Je včasih kaka situacija, ko sem sam tako kaj pa če je to, ampak sem sam tako, Gaj, umiri se, to je Andrej, v redu je. Paranoja, nekako pride od zadaj, ne? Ker se včasih zgodi kakšna taka stvar, ki sem tako, o moj bog, kaj pa če se to dogaja. Ampak to pa mislim sam, da je sam ženska stvar. Mislim, da včasih pa pač, če si malo ljubosumov, ni nič narobe. Sam pokažeš, da ti ni vseeno. Ja, definitivno. Torej, to se spomnim, da so tudi ljudje bili malo tak, ne, ko je bilo vseeno pač bil ta preskok, ne, da zdaj si ti šla na razen, ker vseeno, lahko rečemo, pač si bila javna oseba, ne, si objavljala stvari z njim, logično pač tvoj fant je, tudi če zdaj nista vidva bila cel čas skupaj, pač živi v isti hiši, ne vem, si ti nekaj pripravljaš, si tak njega vidi zadaj, ne. Ja. Pol vem, da so te tudi obtožili, da ga varaš z snemalcem Davidom. Ja, tudi. Tudi tega so obtožili, to verjetno ni res bilo. Ok. No, ok, dobro, tako da vemo. V kakem odnosu pa ste zdaj z njim? Vem, da ste ful dosti skupaj snemali. Se še kaj slišite? S kom snemalcem Davidom? Ja. Sem mislila, da z mojim bivšim zvodkom, kje smo po z njim skupaj snemali. Ne, nimamo kontakta. Ne? Ne. Ok. Mislim, da bo tako tudi ostalo. Mislim, da bo tako čisto dovolj, ja. Torej, kak si zdaj mentalno? Torej, prej si rekla, da je tvoj odnos s hrano zdaj boljši. Se zdaj kaj omejuješ, si kaj tehtaš hrano? Tehtam hrane si sploh, ne. Vem približno, koliko moje telo rabi na uč. Vem pač rabi v smislu, da sem jaz sita. Mislim, da do tega, pač mislim, da v to smer, da si bom še kdajkoli tehtala hrano, ne bom šla. Pač iskreno, trudim se jesti zdravo, ampak če pa pride do situacije, da se mi nekaj zlušta, ali pa če pa pride do situacije, da smo na snemanju pa gremo ven jest, pa pač ne kompliciram. Ali pa če pride do situacije, da se mi ful lušta že pice 3 dni, ok, ne bom šla na... Zlušta se mi pice. Ne bom šla na prvi impuls, ok, gremo jest pico. Ampak če pa vidim, da se mi ene stvari lušta že res 3 dni, pač gremo na pico. Take stvari. Mislim, res se trudim jesti zdravo, sam pač, če se pa zgodi, da mi zapaše nekaj sladkega ali pa pač nekaj, kar je pa malo manj zdravo, pa tudi pojem. Je pa res, da pač pojem količinsko ful manj, kakor sem. Ampak nikoli pa ne pojem, ful razmišljam vmes, ko jem, da vem, kdaj imam dost in nikoli ne pojem toliko, da bi recimo bila zdaj lačna. Se pa tudi trudim, da nikoli ne pojem toliko, da bi mi bilo slabo od hrane. Pa da se res vprašam, a sem jaz zdaj lačna ali bi jedla, ker ti je malo dolg čas. To se mi zdi, da se ful velikrat dogaja. Se mi zdi, da sem zdaj glih razmišljala, pač, ko ti ješ, je v redu? Ja, sem kaj šla. Ko ti ješ, ti to predstavlja nek odmor ali pa neko sprostitev ali pa pač kar nek dopamin dobi telo, ko vidi hrano, ne, kakorkoli. In se mi zdi, da včasih zdaj poleti, ko si pač avtomatsko manj lačen, ker je cela vročina, pač ker je taka vročina pa vse to, se mi zdi, da včasih sedim v pisarni in sem tako, ok, 3 ure je že minil, zdaj bi šla pa nekaj jest, ampak ne zaradi tega, in sem pa tako, a si ti lačna ali bi sam rada pauzo? Ker če bi sam rada pauzo, pač pejt ven na sprehod ali nekaj. Tako se mi zdi, da se moram pač, skozi moram malo svoje se spraševati. Kaj je zdaj, se dogaja v mojem telesu, ampak ja. Sem pa ful prehajam na boljše razmerje s treningi zdaj, to sem rabila pa ful časa, ampak končen zdaj spet lahko rečem, da nekako redno treniram, tako da ja. Torej, zdaj treniraš, imaš, ne vem, moram trenirati 4-krat na teden, ali si tako, kaj grem na trening, ker pač, ne vem, gre tudi Andrej, ker smo taka grupica, mi da gremo na trening, to je neka rutinica. Doskrat je push, da grem na trening, še vedem pač Andrej.
sem zadnji teden glih ful hodila na treninge sama in sem spet našla veselje v temu, tako da mislim, da to, kar se oktobra seliva za sebe, bo nekako še ful lažje, zaradi tega, ker si pač vsaj nekako lažje ustvariš rutino, če si v svojem domu sam. Ampak, ja, tako je, da pridem do fitnessa, se moram malo prisiliti, pa ko pa začnem trenirati, pa uživam. Tako je zdaj trenutno. Zdaj se selita? Oktobra, ja. Oktobra, ok, kam v center? V Domžale. Aha, ok. Ja. Bo ta hodila kam v Cleverfit? Ali ne, tako hodila v Cleverfit? Ne vem, še malo se debatirava, zaradi tega, ker pač je fit Domžale in pač tako fitness, sva že skozi tam, no, Andrej sploh že dlje časa, jaz pa tudi zdaj že 2 leti, je pa res, da je pač Clever kar blizu na enem stanovanju, tako da bova še videla. Bova še videla. Bova še razmislila. Torej, kak bi recimo misliš, da bi potekal ta proces tvojega, lahko rečemo, to dansko recovery, ne, ker pač je to neka mentalna bolezen, torej binging, če ne bi bilo tu Andreja, če bi recimo ali bila še vedno z pač bivšim partnerom, ali pa pač ne imela nobenega. Z bivšim to sploh nočem razmišljati, ker mislim, da ne bi bila. Če bi pa bila sama, če ne bi bilo tukaj Andreja, pa ne vem, mogoče bi bila še kar tam, mogoče se še ne bi končal, mogoče dost velika možnost bi verjetno tudi bila, da bi pač si sam zbrisala vsa socialna omrežja, se nekje smilila sama sebi, pa še naprej jedla. Pač Andrej je bil dober balance je znal imeti, mislim, še kar ga ima, nikoli mi ni dal občutka, da bi se mogla slabo počutiti v svojem telesu, ampak po drugi strani mi je pa veden, da dej, pač vseeno se moraš spraviti trenirati. Pač to je dobro za tebe. Vseeno, ne smeš, ampak vseeno ni dobro, da zdaj vse te piškote poješ. Dej, narediva neko zdravo alternativo. Pač dobro je znal tako svetovati. Ampak tako, kakor sem rekla, brez da bi mi dal občutek, ne smeš ali pa debela si. Bolj mu je bilo mar za tebe, ja. Kot pa verjetno za zdaj nek imidž druge osebe, ne? Mislim, iskreno, če pogledaš, takrat je bil Andrej star 21 let, 22 let in da ima, pač tako iskreno svaka čast njegovemu karakterju. Zaradi tega, ker če kar par mesecev vsak dan na socialnih omrežjih pišejo tvoji punci, koliko je debela, po drugi strani pa tebi, koliko si lahko najdeš boljšo, pa da pač temu ne podležeš in imaš vseeno karakter, da pač svoji osebi stojiš ob strani, svaka čast. Ja. Ti tudi naredi to neko trdo kožo, ne? Res. Ampak ti je kdaj pol kliknilo, da se te komentarji več niso dotaknili, ali se te mogoče še zdaj, še mogoče zaradi tistega, kaj je bilo, še zdaj, ko se kdaj objaviš, pomisliš, ojoj, kaj pa če tu zgledam tak? Po eni strani, tako bom rekla, pač, da bi me ful prizadel, ne, to me zdaj ne več. Tudi takrat, ne vem, ja, ful sem prejokala, pač ne vem, kdaj me je to nehal, da bi zdaj me nehal prizadeti, to ni pravo sklanjanje. Ja, ne vem, kdaj se je naredil ta switch, verjetno takrat, ko pač sem začela spet sama sebi biti všeč, da sem se pogledala v ogledalo, pa sem tako, ok, ne, sej dobro zgledaš. Pač verjetno takrat, definitivno še zdaj, ne vem, ko objavim video v kopalkah ali pa ko se objavi nekak drug profil video od mene, ne vem, v crop topu ali pa v kopalkah ali pa kakorkoli se tako, ok, 100% bo še zdaj en komentar preletel, pač kako zgledaš, bla, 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 ampak sem tako pač, v vsakem primeru vsak dan delaš na sebi, vsak dan se trudiš, če sem trenutno zadovoljna sama sabo, pač itak nikoli ni 100%, vedno lahko kaj popraviš, ampak če sem trenutno zadovoljna sama sabo, pač tako je, verjetno ima tisti veliko slabši dan, ko meni komentira, da slabo izgledam kakor jaz. In pač si sam ne pustim, da mi ga pokvari, razen če imam menstruacijo.
Ja. Pol se pa malo bolj sekiram, ampak še vseeno ne več, kaj 5 minut. Videla sem, da si rekla, da ko si začela s fitnessom, si imela nečesa malo in potem si imela tega še manj. O čem govorim? Fak, o čem govoriš? A ja, Joška. Da si bila zdaj pred kratkim na my God. operaciji. Si se že dolgo odločala za to? Ja, to je bila pa moja želja že, pa bi rekla, odkar sem šla 3-4 leta sigurno. Mislim, definitivno je to taka stvar, ker se mi zdi, da moraš imeti glavo ful na pravem mestu, da jo narediš. Jaz bi rekla, da, tako, vedno je bila si povečati prsa moja želja, ampak, če tega ne bi naredila, se ne bi počutila slabše. Jaz se nisem pogledala v ogledalo pa bila tako, koliko imam mehne juške, koliko moram to spremeniti. Jaz pa pač, to je vedno moja želja, ampak ne vpliva to na mojo samopodobo. In to se mi zdi, da je pol nek zdravo razmerje do tega, da greš ti na operacijo. Ker vse nikoli ne veš, kaj se zgodi. Kaj, če jaz pač dobim breast implant illness in se pač meni te vsadke more danes vzeti stran. Kaj, bom do konca življenja depresivna? Pač je neka stvar, ki sem si jo vedno želela in sem ful zadovoljna in bi šla še 10-krat, ampak če pa ne bi šla nikoli, pa tudi ne bi bilo zaradi tega moje življenje nič drugačno. In tako se mi zdi, da mora biti z lepotnimi operacijami na nek način. Ja, moraš ti najprej imeti sebe rad. Ja. In to je tudi, smešno mi je, ker ne vem, če si poslušala, verjetno ne, ampak je skoraj isto rekla Sabrina, ko so se pogovarjali. Nisem Isto poslušala prsih ta si. del, ja. In je tudi to rekla, da to ni neka stvar, ko boš zdaj ti recimo imel ful nizko samozavest in boš rekel, ok, zdaj pa sem nizko samozavest, zdaj pa Ja. se idem prsi narediti, pač to ti ne bo dalo samozavesti. Saj to. Ti že moraš prej, pa ne zagovorimo samozavest, da si ti zdaj žariš, pa si misliš, da sem najlepši, ampak glih toliko, da imaš pač sam sebe rad in z tem in brez tega in če ti to dajo in če ti to pač vzamejo, ne. Ja. In se itak pač zavedati nekega rizika, pa pač ne iti na to, ne vem, ker ti napiše nekdo TikTok komentar, ej, ti nimaš jušk. Veš tak. Ja, ali pa ne vem, zaradi tega, ker ti nekdo reče, da imaš mehne joške, ali pa ne vem, kaj še. Ne vem, ful je takih tudi punc, ki grejo zaradi tega, ker bi si partner želel, da bi imela večje joške, pač to je največja napaka. Mislim, vedno moraš, ne rečem, ja, valjda se ti mal dvigne samozavest, ker pač imaš umetne joške, pa lahko kako majčko oblečeš, ker prej nisi. Sam pač ne sme pa to ful drastično spremeniti tvojega življenja. To je pa pač moje mnenje. Mislim, da moraš ti, če se tebi zdi, da je to edina stvar, ki bo te prešla samozavest, mislim, da imaš ti še prej dosti več dela narediti pri sebi, preden lahko greš na operacijo. Sem pa slišala kar od parih, da jih partnerji, ne zdaj forsirajo, ampak da jih partnerji veš v to. In si mislim, da bi jaz imela partnera, ki bi meni rekel, ej, daj si naredi joške, daj si naredi joške, daj si naredi joške. Pač, lahko reče, to mi je všeč, ali pa veš, ko ga ti vprašaš, ej, kak se ti to zdi, ok, ne pa da veš, ono tebi partner samo od sebe reče, ti si pa bi lahko joške naredila. Ful prikrit primer, kar bi jaz recimo ful zamerila, pa bi se začela pa tako malo slabo počutiti sebi, se mi zdi, da bi nekdo, ok, jaz objavim, naredila sem si joške in pač Andrej je tudi pač valjda to malo pa pokoristil v svojih TikTokih, ampak kar osebno bi mene ful užalilo, če gledam iz vidika nekega drugega para, da bi partner komentiral že sam to, glej, kak je Andreju fajn. A štekaj, da ti podzavestno se da, zakaj pa je njemu fajn, ker si je njegova punca šla delati, a to rabim tudi jaz narediti, da bo tebi fajn. Pač take stvari se mi zdijo. Ali pa tudi obratno, če bi si Andrej šel ne vem kaj povečati. Whatever. Pač, a veš, pa bi jaz komentirala njemu, ali pa pač, kogarkoli, pač, ne vem, da da partner feeling, da je nekomu fajn, zaradi tega, ker se je nekdo šel nekaj popraviti. Ja, pri kritiko ni direkt, da nekomu rečeš, ej, kak si zdaj razmišljala o tem, ok, vrejo, pač vsaj nekdo te je soočal direktno z dejstvom, je to, ne, ampak mislim, tudi soočiti s tem te ne sme, pač. Ja, valjda, ampak je prikrito še bolj tako hinavsko, ne. Če si želiš punco, žensko z umetnim joškim,
najdejo že iz prve, ne pa najdeti take, ki ima svoje naravne joške, pa jo pol siliti v to. Pač to ni ženska za tebe. Jaz razumem, vsak človek ima svoje preference. Eni hočejo, to je isto, kot če bi jaz rekla, meni so ful všeč nabiti tipi, pa bi šla skupaj z enim, ki je čist suh in bi pol njega silila, da pač gre v fitness in se nabije in ne vem kaj. Pač kaj je s tabo narobe? Ne išči tega že iz prve, pač kar ti ne sede. Sej ni nič narobe s tem, da imaš ti preference, tudi če so ti všeč čisto umetne ženske, pa ne ne zdaj tega tako vzeti. Ne pravim, da je okej, če si ful umetel ali pa da ni okej nič. Torej Ampak če je tvoja, ekstrem. recimo tvoja preferenca, da ima ženska umetne joške, umetno rit, da je nabotoksirana, da ima umetne usnice. Okej, išči pol tako žensko, ne pa najdi tene punce, ki je čisto zadovoljna sama sabo, tako kot zdaj izgleda, pa jo siliti, da to naredi iz sebe. Sam primer. Pač išči to, kar hočeš imeti. Ja, ne pa siliti partnerja, da se spremeni v to, kar želiš ti, da je. To se ful lepo povedala. Ja. Res, tak, se mi zdi, da take stvari pol lahko pravno uničijo, ne, ali pa ne vem, že to, jaz sem pač vesela, ker se nisem nikoli rabila ukvarjati s tem, komu, da bo zdaj moj partner sledil, ne vem, 300 profilom nekih, veš, OnlyFans žensk. Joj. Ti si se mogla kdaj ukvarjati s tem? Ja, valjda. Pa ne pri Andreju. Ne, mislim, to sem glih zadnjič imela debato. Meni se zdi ful spoštljivo do tvojega partnerja, okej, zdaj je spet drugače. Mi imamo malo naravo dela, da vseeno ti slediš drug spol, se je logično, ker dela z njimi, ne. Pa ni narobe zdaj, če tvoj partner sledi neke ženske, ki jih pozna, ali pa ne vem, kakorkoli. Pač ne pomeni to vedno slabo. Ampak kar bi pa jaz rekla, da se mi zdi tako minimalno, da si toliko fair do partnerja in unfollowaš vse ljudi, ki se nekaj imel z njimi. To se mi zdi pa ful fair. Ok, to je zdaj spet ful, ko bo eni rekli, ja, sam jaz sem za svojim bivšim v ful dobrem odnosu, o tem se sploh ne bom spuščala, ker jaz mislim, da je to čuden. Tako da upam, da nimaš ti s kakim bivšim dobrega odnosa, ker to je čuden. Iskreno. Sicer, Ne, jaz mislim, povej. pač to je čuden, ampak ne vem, meni se zdi fair, da pač sam vsaj ljudi, ki si imel nekaj z njimi, unfollowaš. Evo. To se mi nekako zdi fair. To sem glih zadnjič imela pogovore z Mumijem pa Andrejem in sem bila tako pač, meni se zdi fair, da ne followaš nobene ženske, ki si nekaj imel z njo, jaz sem tako fair, da ne followam nobenega tipa, ki sem nekaj imela z njim. Ok, spet je drugače, če sta si dala lupčka v 4. razredu osnovne šole, v redu. Ajde, followijo. Ampak pač, če si pa pač, sej sam veš, koliko je bilo na stvari, ne. Jaz recimo, ne vem, sledim mojemu prvemu fantu resnemu, ne, iz osnovne šole, smo še parkrat nekaj imela, ampak veš, to je res tak, ko veš, da je bila neka tvoja prva ljubezen, pa si tako, okej, to je bilo takrat, ne. Jaz ne sledim nobeno svojemu bivšemu. Ne, no, ampak veš, tako se mi zdi zdaj spet, ne vem, tu imam za dva primera, pa mi povej, če bi razlikovala to, okej. Andrej je z neko punco, ne vem, bil v srednji šoli skupaj, bila sta skupaj, ne vem, 1 leto, pa sta se pač ugotovila, da pač ni to, oni imajo svoje interese, ona ima zdaj svojega fanta, Andrej ima zdaj tebe, pa si bi pač ona dva sledila, ne bi si nič lajkala nič, ali pa Andrej ima z neko, ne vem, punco nekaj ful dolgo časa, ti, ne vem, veš, da ta punca že tak tebi izgleda tak malo sketchy, malo taka, ne, in ona vas se pač tako razšla, ampak še tako vedno, ko sta nekaj se videla, sta nekaj imela, pa še vedno sta se tako malo gledala. Bi razlikovala te dve stvari, ali ne? Ali je pač to ne sledi nekomu, ko si nekaj imel z njim? Mislim, jaz bi še samo rekla, ne sledi nekomu, ki si nekaj imel z njim. Ampak je pa res, da sem jaz na tej točki, ki ne bom nikoli več rekla, ne sledi njej. Jaz bom Andreju rekla, ni mi všeč, da slediš puncam, ker si nekaj imel z njimi, ker sem jaz tako fair do tebe, pač pa vem, da tebi to ni cool iz moje strani, da jaz tega ne delam. In zdaj pa pač naredi s to informacijo, kar sam misliš, da je okej. Ne bom nikoli rekla, njej pa ne sledi. Mislim.
če mi kdaj ženska tako resno potegnila, ali pa bom res mislila, da objavlja neke sporne stvari, ki bi si jih želela, da jih moj fant ne gleda, bom tako, pač ni mi kul, če jo slediš, ampak to bo tudi to. Ne bom se na smrt kregala glede tega, ker če bi se mogla na smrt kregati glede tega, pol te fant ne spoštuje in pač to ni fant zate. Isto obratno. Če pač bi meni Andrej rekel, pač ta tip mi ni cool ali pa nekaj, pač bi bilo tako, ni problema, unfollow. Mislim, da ni nič narobe s tem, če pač za svojega partnerja, ker se zaradi nečega, pa sploh ni treba, da se počuti insecure, ampak pač mu ena oseba ne potegne, pač če ne želi, da je ne slediš, pač ne sled je. Sploh ne vem, zakaj se morajo, zakaj mora sploh biti kreganje okoli tega. Kva tebe briga, oziroma kaj si ena špela misli, če jo boš ti unfollowu? Zakaj se ti sekiraš zato, kaj si bo ena špela misla, če jo boš ti unfollowu, ali pa obratno, zakaj se sekiram zato, kaj si bo en Miha mislil, če ga unfollowam? Zakaj se ne sekiram, kako se počuti moj fant? Mislim, da bi to moglo biti moj problem oziroma moje strane razmišljanja. Ne potem, kako se bo ena oseba, ki sem jo 2-krat videla, misla, ali pa sploh nikoli nisem videla, misla, če jo jaz unfollowam. Tudi če je influencer. Pač tudi tako, jaz njega moram slediti zaradi tega, ker smo mi influencerji in si moramo slediti med sami. Ne rabiš. Ja, tu se recimo strinjam, ker sem tak, če zdaj bi meni, mislim, to se mi zdi čist neka taka osnova nekega healthy relationshipa, meni ga špa reče, zakaj ti njemu slediš? Samo to mora reči, lahko reče zlepi, to je tako, vredo, ga unfollovala, right now, that's it. In ne bom, če bi zdaj tu če bi zdaj tu sprožila neki beef, neki fight, zakaj bi hujše bilo, kot če sam primeš telefon in unfollowaš. Mi pa je recimo brutalno, noro, fukjeno, ko fanti svojim puncam rečejo, jaz ne želim, da ti slediš bilo kateremu moškemu spolu. In poznam take primere in morajo unfollowati vse in svoje kolege, s katerimi se družijo, in to je pa bolj spet druga stvar. In se mi zdi, tu, ko govorimo o tem, tudi moramo, tudi moramo ločiti, ker pol pa so vsi tak, zakaj si toksičen, ne vem. Ampak spet tak, verjetno, zdaj bo ljudje spet, po moje bo kdo narobe vzel, ampak to zdaj ni. Zdaj mi pogovarjamo, da zdaj mi dve on daily. Jaz ne vem, če sem enkrat ali 2-krat pogledala, komu sledi, pa ti tudi verjetno ne, ampak zagovorima neka hipotetična stvar, je to ta stvar, to je to. In ni zdaj to sploh, ne vem, enkrat na leto, da vidiš, pa še to veš, ne. Pač to je, ne vem, mogoče 2 primera v celi zvezi, da ti res vidiš nekoga, pa rečeš pismo, ta mi pa ni cool, da jo slediš, v redu. Ne pa, da se to dogaja na dnevni bazi. In tudi, če pa tvoj partner hoče, da ti unfollowaš vse tipe in obratno, če ti hočeš, da tvoj tip unfollowa vse ženske, niste dosti stari za zvezo, pejte pa. Ne, pa če si smo bili enkrat v taki zvezi. To pomeni, da si ampak iz tega sebi, rasteš, To pomeni, da si v sebi, ker če bi zdaj recimo, ne vem, ti hotela, da Andrej unfollowa neko kolegico iz, ne vem, srednje šole, ko jo ti poznaš, ko veš, da pač, ne vem, ima to ta kolegica, fanta, da nista v lifeu nič imela, da veš, se družijo, da je to samo pomeni, da ti v sebi ne je bila dovolj zrela in to je pol pač ta stvar, ne, ko je čisto drugačna. Mislim, definitivno to izvira iz neke travme, ki jo imaš v sebi. Ja. In vprašanje, kam se še lahko pol to razvije, ne? Je, res. Si imela kako tako narcisistično zvezo? Pa mislim, za bivšim sva se skozi skregala o tem, torej... kdo koga followa, zakaj njo, zakaj ne njo. Ampak je pa bilo tudi res, da pač sem jaz njega... Veden, ko sva se skregala, sem nekaj našla na njegovem telefonu, ali je šel odblokirati bivše, pa jih slediti, ali je šel odblokirati žensko, ki je mene z njo prevaril, pa je šel slediti, ali sem našla, da si je potegnil dol Tinder, Bumble, whatever so te aplikacije, pa si je pisal po njih. Tako da pač to so... Veden je razlog, zakaj se tako obnašaš, zakaj ne zaupaš svojemu fantu. Točno tako, ker ti si lahko... Čisto druga punca, če si z nekom drugim skupna. In to je meni včasih tudi tako rečejo, ona pa je taka, on pa je tak, a pa ne vem, my ex was crazy. Why was she crazy? Pač neki razlog je sigurno imela, ne. Si imela kdaj Tinder ali pa kako tudi aplikacija? Imela sem Tinder. Pač prej, ko greš ti z nekom narazen,
Itak, ker si tako, kaj bom zdaj delal, malo se moram zamotiti, tako da, ker sem več pustila tega bivšega, sem si naredila Tinder in sem bila gor točen en dan. Potem sem pa spoznala Andreja, sicer sem še imela pol Tinder, ampak odprla ga pa, ne vem, če sem ga še kdaj iskreno. Tako da, ja. Torej, takoj, ko si spoznala Andreja, si bila tak, that's it. Mislim, ne that's it, sam pač, ja, skoraj da bi lahko rekla that's it. Pač, okej, nisem zdaj bila tako, videla sem ga in sem bila tako, s tem modelom se bom jaz enkrat poročila. Ampak takoj, ko sva se midva spoznala, pač nekaj je bilo, pač neka posebna energija. Pa ni to sami strani ženske, da bo zdaj mislim, ja, to si sam vi ženske predstavljate. Ne, ker tudi, ker nekdo Andrejo vpraša, isto reče. Pač nekaj je bilo, nekaj sva vedela, da je drugače, kot z vsemi ostalimi ljudmi, ki sva je do zdaj spoznala. In sva se pač pol tako začela družiti, nisva vedela, kam pelje, ful je bilo brez obveznosti, ampak sva hitro ugotovila, da pač toliko sedava en drugemu, da pač noben od naju od tistega trenutka, ko sva se spoznala, ni iskal ali pa ni imel želje najti nekaj drugega. Tako da pač, ja. Če, kje ste se pa spoznala? Na snemanju za proteni.si. Aha, okej. No, se verjetno je to, da jaz, ampak verjetno si tudi imela ta bolj nek feeling, ker je ta oseba v tem, ko si ti, te razume, ima tudi neki tak vibe, veš, če bi zdaj to, ne vem, Veš kaj, bil mislim, da neki je, full shy fant, ki ni, ne. ja, mislim, veš kaj, tudi to je bilo, da pač prvo Andrej je imel že kar velik following in fora je bila, da pač glih iz tega, ker sem jaz imela fanta, ker sem živela v nekem mehurčku in nisem smela nobenega druga tipa gledati in followati nič, pač jaz nisem, vedela sem, kdo je Andrej Pavličevič, ampak jaz nisem nikoli njega tako gledala na socialnih omrežjih, gledala, kako on dela, gledala, kako on zgleda. In jaz sem prišla na snemanje od proteni.si z mindsetom, to je en fant, ki je 2 leti mlajši od mene. Pač jaz nisem si predstavljala Andreja 1,90 m, ful nabit, izgleda 5 let starejši, kakor v resnici je. Pač tako. In se mi zdi, da sem jaz pač prvič šla na snemanje, tudi iz tega razloga, ker sem glih pustila pač bivšega, čist neobremenjena, ne iz vidika, zdaj bom pa jaz videla enega ful lepega fanta, ampak bolj, ti pa ne bom imela zdaj 2 leti. Zdaj je čas, da se osredotočim na sebe, naredim to tekmo in furam TikTok naprej in pač vidim, kaj tukaj mene čaka. In ker Andrej je pa tudi pač itak skozi v tem svojem mindsetu biznis. Kdaj lahko dobim več profilov, kdaj lahko naredim boljša sodelovanja, večja sodelovanja, kaj še lahko postavim za YouTube. In isto on se ni imel zdaj časa ukvarjati s tem, kje bom jaz poznal punco. In glede tega, ker se noben od naju toliko ni ukvarjal s tem, pa ker sva se toliko ujela, se mi zdi, da pač to tako dobro funkcionira še kar. Sta se potem ful dobro. Ja. Ja, so se dansko pač našla, ne. Ja, pač to pa res. To pa ja, mislim, da se to tako enkrat v življenju zgodi. Tudi če bova šla kdaj narazen, mislim, da se to ne bo več zgodilo. Ja. Ampak mislim, da ne bova šla narazen. Andrej, zapomni si. No, jinxala. In kdaj si bolj začela torej, služiti s TikTokom? Torej, jaz se takrat poznala na snemanju, to je bilo 2022. Itak, to je bil verjetno full boost, ne? In iz njegovega profila in iz tvojega, itak še je bil to dejansko potem bencin na ogenj, da si ti prešla ven zveze, da še pol z Davidom bilo sranje, da še vse to bilo. Kdaj je bilo pol tak, da so ljudje bili tak, zdaj pa bomo nehali hejtati, da smo vas skupaj, ampak bo to nek support in bo to nekako sprejeli? Pa jaz mislim, da nikoli ni bilo res hejta, da imava midva karkoli, bolj je bilo veden neko nezanimanje, pač neko vprašanje je bilo vedno tukaj okoli, zaradi tega, ker dala sva mal vedeti, vsi so nekako vedeli, ampak noben pa ni bil 100%. Ampak ja, mal je iz vidika iskreno tega, da pač, ker ti neke take stvari delaš, imaš nek hype. To pomeni, da imaš več ogledov. Influencerji smo. Pač, upam, da koga to ne užali, ampak smo. Pač, kdo si ne želi več ogledov? Kdo si ne želi vsakeč, ko objavi en mogoče čist video, ki se sploh ne tiče tega, da je ta video vsem full gledan. Pač itak, da to malo vzameš in malo razvlečeš, kakor mogoče drugače ne bi. Druga plat tega pa je, da pač vsaj midva nisma vedela sama, kam to sploh pelje in tudi pač jaz sem videla, kaj je to naredil, da sem šla javno narazen in kaj, če bi to trajalo samo 3 mesece, pa bi pač se nehala pogovarjati. Spet bi se naredil, je pa še res, da
takrat v prejšnji zvezi sem bila sam jaz influencer, tukaj sva pa oba dva influencerja. Plus tega pač Andrej influencer z še dost večjo bazo sledilcev kot jaz. Tudi če se midva ne bi skregala, tudi če bi midva sam šla tako, ok, pač ni nama več, greva na razen, to je to. Vedno se naredijo klani med ljudmi in to pač za nobenega od naju ne bi bilo ok. In sva zaradi tega tudi dosti časa čakala, da sva sploh pač res javno objavila, ok, uradno je. Ja. In se ti zdi, da ravno zato, ker je vajna zveza pač šla čez kar nekaj stvari že na začetku, ne? Če Res. gledamo, torej avgust, bum, ne, da je pač zdaj toliko bolj dala smo toliko stvari že skozi, pa še sploh nisva bila prav skup, ne. Pa še spoznavala sta videla drug drugega med vsemi zapleti, ki so se dogajali, ne. Ja, mislim, da tako dobro, ko midva zdaj en druga poznava v 2 letih, se mogoče eni ljudje ne poznajo po 5, 6 letih zveze, ker je res, da pač midva nimava zveze, grem v službo, pol se dobim s prijateljico na kavi, se vidva zvečer in obratno. Midva se zbudiva skupaj, pojeva zajtrk skupaj, greva v službo, pač najina služba je skupaj, pisarno imamo v istem prostoru. Midva sva narazen, ko grem jaz na obisk s svojim, pa še to gre verjetno ponavadi tudi Andrej z mano, ne, ker valjda jih hoče videti. Tako da pač midva, če sva narazen, ne vem, 24 ur v 10 dneh je velik. In pač se mi zdi, da se naučiš na čist drugačen način funkcionirati s človekom, pa čist drugače ga poznaš, kakor pač neki pari, ki imajo normalne službe, ne delajo skupaj kakorkoli. Kdaj pa si potem začela s to službo? Torej, si kdaj mislila, ok, jaz bom delala na TikToku, v marketingu, te stvari? Ne. Sem si jaz to v srednji šoli, ko so se začeli influencerji, kako se to reče, ko so začeli obstajati influencerji, ko sem jaz bila stara 16 let, pa sem si prvič naložila Instagram, to je bilo 2016, ja. Sem si želela, da bi pa jaz enkrat mogoče bila influencer, ampak se mi zdi, pa si v srednji šoli, pa greš na faks, pa se zgodi življenje, pa na to enostavno pozabiš. In pa sem pa jaz res začela iz TikToka objavljati sami zabave, zaradi tega, ker sem bila tako pač, mogoče tako rabim neko motivacijo, da še dodatno, da ostanem na prepu. Rabim neko še dodatno motivacijo, da pa pač zjutraj res grem v fitness, ker pač vse in ti to posnamaš, pa objaviš, pač nisem bila pa nikoli, posnela bom, pa se bom prišla domov lešt. V glavnem pač iz neke dodatne motivacije, da sem si sam pač krajšala čas, da sem si zapomnila, nekako zapolnila svoj urnik, kakorkoli, pa se pa sam zgodil. Tako da, ja. Se spomniš, koliko si imela prvo ceno za TikTok? Za svoj prvi TikTok sem zaslužila 80 €. Jaz sem ful pozno dobila sodelovanja. Jaz sem imela že več kot 20 000 sledilcev, ko sem jaz imela svoje prvo sodelovanje. Mislim, da glih zaradi tega, ker sem pač jaz iz Vitanja, iz okolice Celja in pač kar so ljubljanski influencerji, so jih bolj pobrali, kakor pač nas, ki smo iz okolic. Tako da jaz sem imela 20 000 sledilcev, ko sem imela pač prvo sodelovanje. Vem, da takrat nisem imela pojma, kako to sploh računati, kaj je zdaj cena. Mislim, ne upam, ne vem. Mislim, da mi jo je pomagal postaviti Elvixa, ker se je on meni zdel ful odprto, pa še kar mislim, da je ful v redu in ful pomaga, veden, če karkoli rabiš, mu napišeš. Ampak ja, pač njega sem ful spremljala še takrat, z Andrejem se še nisem poznala in sem pač bila tako, ok, bom pa njemu napisala, ne, če nič ne vemo o tem, kaj ne. In sem njemu napisala in pol mi je nekako povedal, koliko se približno stvari odvijajo, dogajajo, kam moram narediti, če hočem imeti sodelovanje in tako. Tako da ja, 80 € je bila cena za prvo sodelovanje, pa sem pa hmalo dobila sodelovanje s Proteini. Povej mi, kako se je to prav razvijalo. Vmes si delala še s Championom, kaj je šlo tam narobe? Tako je, ko sem se jaz odločila za Proteine, sem pa spoznala Andreja pa Davida. In Andrej je bil edini Champion ambasador takrat še.
In kmalu po 14 dneh je David mene klical in je rekel, ful se mi zdi, bi se mi zdel dober, ker si vseeno tudi ti toliko v športu, da bi pač jaz pičil čempionu, da bi imel še eno, pač še žensko ambasadorko. Rekla sem ja. In evo, pač postala sem čempion ambasadorka za točen 15 dni. Zaradi tega, ker pa oni niso imeli nikoli kaj preveč prijaznega odnosa do mene in tako se je pol tudi, so kmalu končali z mano, pač niso bili zadovoljni. Ne vem, ni jim bila všeč moja barva las, ni jim bilo všeč, kakšne nohte sem imela, pač take butaste stvari. Zahtevali so, da si ne vem, kaj vse uredim, preden pridem na slikanje. In v glavnem ja, pač hitro so zaključili z mano, ker nekako nismo delovali skupaj. Pa predvidevam, da bi si ti to mogla na svojo lastno pest urediti, ne? Ja, Da nisi imela tam ne, ni bilo, tukaj imaš budget, Jurija, pejt v salon pa uredi vse, kar hočeš. Stay at home v Dubaju, tista mama, ko se pripelje ni z bilo roza tako, ja. G-Wagonom pa ima noter vse, kar hoče. Ne. In kaj je bilo potem? Torej za proteini si še vedno? Tam si zadovoljna? Sem še vedno, že 2 leti v avgusta, odkar sem pri njih. Vodita pa tudi njihov TikTok profil. Ja, Kdaj se je to pol začelo, da sta naredila, mislim, začela se prvo skup delati. Zdaj oziroma ima Andrej, ti si pri njemu kaj zaposlena, AP Marketing. ja, mislim, podjetje je Andrejevo čist. Sam sem toliko zraven, da se počutim, kada je tako delček mojega. No. Mislim, ne tako v finančnem stanju, ampak tako, kakor doprinesem k njemu. Tako da tudi sem že večkrat rekla, pač, če bi mi došla na razen, jaz bi še vse delala tukaj, vse mi je. Kako se je to sploh začelo? Ja, v bistvu Andrej je že nekako imel neka sodelovanja oziroma neke profile, za kere je snemal. In ker sva se toliko družila, pač me je hitro potegnil v to, da jaz njemu pomagam pri tem snemati. In ja, tako se je pa to začelo. Pač res je bilo spontano, mislim, spontano bolj z moje strani. Andrej je vedel, kaj hoče dosežti, oziroma še kar ve, kaj hoče dosežti, ve pač proti čemu gre. Jaz sem se pa nekako priključila, ker sem videla, da mi je ful fajn, zdaj pa pač guramo skupaj. S čim bi se pa zdaj recimo ukvarjala, če bi vse to zaprli? Torej, social media več ne obstaja. S čim bi se ukvarjala? Ne vem, nohte bi delala. Res? Ne vem. Glej, ne vem. Ne, jaz mislim, da osebno trenerstvo definitivno ne. Ne vem, če bi se zdaj vse... Ful je... Zdaj, če bi hotela ostati v temu delu, kar delamo, bi se sam pač zaposlila pri eni marketinški agenciji. Ja, drugače pa ne vem. Nekaj bi v vsakem primeru delala, da bi lahko bila sama svoja šefica, kakor sem rekla, ali bi šla nohte delati. Ali ne vem, neko tako stvar, da pač vseeno si sam čisto odvisen od sebe pa odgovoren zase. To, ko smo ravno prej rekli, ne, lahko si zaposlen, lahko imaš nekaj svojega, pa lahko sploh ne veš, kaj je nedelja, ne? Ja. Pa je vsak dan nekaj. Ok, to me zanima. Si že mislila kaj reči? Ne. Ok. Sigurno imaš neko najboljšo, pa najslabšo izkušnjo iz nekega snemanja. Iz snemanja prav. Ja, ali pa neki snemalni dan, pač nekje. Tak nekaj, kar se spomniš, pa si tako, to je bilo pa full nice. Čakaj. Ne prav iz snemanja. Ja, ne vem. Pač iskreno zdaj, Ok. Vedno najboljše izkušnje še kar so, ki tak pač pridejo ljudje do tebe, pa te prepoznajo, pa ti rečejo, kako radi gledajo tvoje vsebine, zaradi tega, ker pač zato smo tukaj pač. Zaradi tega folka, ki nas spremlja, smo tukaj in za njih tudi ustvarjamo, zaradi tega, ker konc dneva, če bi sam svoje vsebine gledali, pač kaj, nič ne bi imelo tega. Tako da to so pač definitivno momenti, ki se, hvala Bogu, dogajajo kar pogosto in sem za njih ful hvaležna.
Ena taka, mislim, veden so najboljše izkušnje snemanja, ko zaključimo z nekim full velikim projektom, kot je recimo Champ sprememba, pa vidiš te stvari. Ne vem, ko smo Kristino vsi pričakali na koncu, ko je bilo konc, ali pa ko je odtekla, kar jočem. Ti kar. Ne, nekaj, kar nočem jokati. Ne vem, kaj to so res take stvari, ko daš. Nočem jokati. Ne, toliko stvari daš noter. Vidi se, da si v tem, da ti je mar, da pač vložiš v sebe nekaj, ne. Ja, pač cela ekipa da noter toliko truda, toliko energije in pa, ko prideš do konca, si sam tako, oh my god, ali pa pač te premiere, pa, ko jih imamo v Cineplexu, pa to, ker na koncu dneva so to pač Andrejevi projekti, ampak ja, daš to njih, da so kot tvoji. Ampak imaš za svoj projekt? Ja, mislim, da se bo še bolj začela, kot se ti kar. Ne. Imaš pa zdaj svoj projekt, boš še bolj povedala nekaj negativnega, za moš čas premisliti. Ne, če se lahko v bistvu hitro razumem. Pač te slabih izkušnji in snemanja tako iskreno nimam, pač ker v vsakem primeru, tudi če smo utrujeni, pač vse ne, na koncu dneva fajn. Kar so moje slabe izkušnje je tako, ko pač, ne vem, pride kak starejša oseba, ki pač ne razume, kam mi delamo, pa se tako zdere na tebe, zakaj zdaj tukaj snemaš, ali pa so tako res ful nespoštljivi. To so recimo slabe izkušnje iz snemanja, da bi pa prav tako z ekipo imeli slabe izkušnje, ma ja, itak se skregaš, ali pa karkoli sam, ni zdaj tako. Pač to je čisto človeško. Ja, pa itak se mi zdi, da se dosti kregata z Andrejem, tako delata skupaj, pa je vseeno tista neka tenzija, pa nenaspanost, živčnost. To bi lahko zdaj najbolj povedali snemalci, pa pač tisti, ki delajo z nama, ampak jaz bi rekla, da se veden manj. Da res nekako probava rešiti stvari izven tega. Je pa pač res, da jaz sem tak karakter, da se ful težko delam, da sem cool, če nisem cool, in pač jaz bi se na tistem mestu skregala, ker pač vem, da ni okej za vse ljudi, ki so drugače prisotni na snemanju, ampak jaz bi rada rešila stvari tako. Andrej pa pač je tako, da lahko zdaj se normalno obnaša na snemanju, pa prija domov, pa se pogovorimo. Tako da to se nekako probam naučiti od njega. Ampak zadnje čase se res ful malo kregamo. Išeš lest, ja, da se nova začela. Ne, zdi se mi, da je ful boljše. Je pa tudi to, ker spet ne ločiš nekak zasebnega življenja pa dela, ker je skozi eno z drugim. Ne? Ja, to je res, ja. Znata odklopiti? Ne. Ne. Zdaj, veš tak ga hribernik, da busy za svet, kako odklopiti? Ne, okej. Ne. Ne, pač, pač ful se trudiva, da greva, ne vem, tako enkrat na teden, recimo, ali pa zvečer, da pač greva sam za 1 urco na sprehod, pa pustiva telefone doma, ali pa ne vem, da greva enkrat na teden na večerjo nekam, ali whatever, ali v kino, pa pač takrat pustiva telefone na miru, ampak drugače pa je ful težko. Pač vedno imaš nek pritisk, ko delaš sam za sebe, da to še lahko naredim, ali pa se pa lahko še to posnamem, zakaj bi zdaj počival ali pa gledal film, če lahko še to naredim. Pač vedno je nekaj, kar lahko narediš. Nikoli ni ono, da si tako, zdaj pa dam vse 4 od sebe, nič nimam za delo do ponedeljka. Ja, vedno je lahko boljše, vedno je lahko več. Yeah. Vedno si tak ležiš nekaj, gledaš tisti film, pa ti samo misli, ne, jaz še lahko to zeditam, pa če bi pogledala to, ne, in nikoli ni miru, ne. Si imela kako slabo izkušnjo z kakimi naročniki ali pa z nekimi influencerji, ko si sodelovala? Razen zdaj, tako si rekla, pač Champion, nespoštovanje, se že spomniš česa? Ne rabiš imensko čeka, taka izkušnja? Ne, se pač, kakor sem rekla, ja, mislim, se mi zdi, da se včasih zgodi, da kdo ne ceni tvojega dela, ampak bolj v smislu verjetno iz naročnikov. Slaba izkušnja je to, da ti pustijo proste roke, narediš video in pa dobiš 150 popravkov. Pač sam ne bi pa reči, da imam proste roke. Pač to so take stvari, ker recimo mene ful zmotijo, ker vem, da pač vedno naredim kvalitetno, pa tako da pač vem, da bo dober za moj profil pa moje gledalce. Iz druge strani pa mislim, se ne moram reči. Pač včasih se ti stvari nakopičijo in verjamem, da so tudi podjetja 1, 2,
3 mogoče, ker so imeli tudi z mano slabo izkušnjo, ne vem, ker se nisem držala rokov. Ali pa ker pač včasih sam ne uspeš. Mislim, pa se je to napaka na moji strani, ker sem tako pač tega sam ne bi sprejela. Samo včasih sam misliš, da boš lahko, pa na koncu ne uspe. Yeah. Kak pa zdaj furaš še zraven svoj projekt? Moj pink mess. A to? V glavnem, jaz sem si ful časa želela podcast. Nekak nisem imela poguma, nisem vedela, kako ga zaštartati. In pa sem šla lani decembra prvič na sestanek. Je pa pač res, da je to finančno dost velik zalogaj, ker saj sem ga pričakvala, sam težko je pač reči, res si lahko to privoščim, da vsak mesec dam toliko pa toliko denarja za to, ker pač na koncu dneva vemo, da v Sloveniji, dokler ne dobiš te nekih sponzorjev, od samega tega, da ti pač objavljaš content, ne moreš zaslužiti. Tako da sem pač o tem tudi ful časa razmišljala, zihar je 1 let, če še ne več nastajala ideja, pa je bila ful želja, da pač to naredim. In pol, sva z Andrejem dobivala vedno več projektov, tako da sem lahko rekla, zdaj pa fiks lahko naredim ta podcast in ful se veselim septembra, zaradi tega, ker bom Pink Mess končno snemala vsak teden, ker zdaj sem imela tako narejen, da sem v bistvu jaz 2 dni v mesecu sam posnela vse 4 epizode in so pač pol enkrat na teden hodile ven. Zdaj bom pa končno lahko snemala enkrat na teden, ker se tudi studio seli pa vse, v katerem snemamo, tako da se tega ful veselim, zaradi tega, ker se mi zdi, da pač vsak teden je drugačen, tako da imaš pol vsak teden kaj druga za povedati čisto drugače, kot če 2 dni skup snemaš, ker se pol mogoče tudi kdaj ponavljaš, ker se ne bi hotel. Tako da ja. Tudi počutje recimo, ne? Ja. Če si en dan malo slabše volje ali pa ne vem, imaš ti si snemali dan, pa ne vem, zboliš. Vse predstavljati, vse najverjetno boljše, ne? Mislim, ja, pa pač včasih se že zbudiš tako, pa za podcast se moraš tako zbuditi, da se hočeš pogovarjati. Včasih se zbudiš tako, oh my god, dajte mi mir. Zaprla bi se v sobo pa samla na računalniku cel dan. In najhuje, če se tako zbudiš na dan, ko moraš posneti 2 epizodi podcasta. Pa si tako, moj bog, kako naj je zdaj to. Ampak vsi smo nekje začeli. Ja, in tako se iz podcasta v podcast učiš, ne. Kako to, da si se odločila za taki tip podcasta? Torej, branje zgodbic, pa potem pogovor o tem. Ful se mi zdi, da hotela sem podcast, ki ne rabi znanega gosta, da je zanimiv. Se pravi, če pride moja soseda ali pa če prideš ti, ki te folk pozna, da se da vsem poslušati. Da je v vsakem primeru zanimiv. Da ni pač zanimiv, pride tudi, če nekdo... Da ni zanimiv sam, če te zanima moje življenje. Ali pa sam tistim, ki jih zanima tvoje življenje. Tako da zaradi tega se mi zdi, da se je tudi toliko dolg pol razvijala ideja in sem bila tako, bi šla v to smer, ne bi šla v to smer. Tako da ja, zaradi tega. Je tak tip podcasta, ker se mi zdi, da tudi če nekdo, ki pojma nima, kdo je Gaja Hribernik, posluša podcast, mu je lahko zabaven. Zato. Si imela kjero epizodo, ki je nisi objavila? Ne. Ne? Vse Ne zašlega? še. Ti? Ne, da nisem objavila. Ja, ena ni bila objavljena, ker prej sem začela snemati z njim. Jaz sem snemala z enim drugim 2 in je bila ena katastrofa in smo pol, hvala Bogu, lahko za Sabrino še enkrat posneli. Samo imela za 2, oziroma 3, ki so se zbrisale, zato ker je bil disk corrupted. In pač Imeri nas tudi imela tako, da pač sem ravno šla na, pač ravno me ni bilo, ne? In so bile 3 epizode posnete vnaprej. Se pač sama veš, kot tudi se posnemaš, ne? Ja, Recimo, ja. da ti pač 3 epizode ne bi bile, pa bi ti, ne vem, šla, ne vem, dam primer, na operacijo, pa te pol ni 3 tedne in pač pol ni epizode veni. Mi da smo, hvala Bogu, imela malo za poštuklat, za dopolniti z mojim lower body treningom, ker pač vseeno sem bila tako, kaj pač podcast je stvar, ki jo imam rada, ampak vseeno hočem, da je YouTube zraven, ne? Ja, ti In imaš so pač tako, še ja. to malo poštuklala zraven, ampak veš, vseeno je tak, trudiš se, snemalec se trudi, vse se zbriše in si tak,
gost pride, se pripelje, ne vem, v Maribor, veš, taksi, pol Moj bog. tako. Pa to je prav moj najhujši nightmare. Pač, če bi jaz sama skrbela za svoje diske, bi se to 100% naredila. Ne, jaz nisem, ampak Ja. veš, nič ne moreš. Ja, se Nič vem. ne moreš, ker ne, samo tako. Ja, Ne. ne boj. In pol si še tako zaradi ljudi, ampak če pa pomisliš pol po drugi strani, pa si tako, vseeno je to samo podcast. Tisti, Lej. ko bo pač hotel, bo prišel še enkrat, tisti, ki ne bo, glej, se mu pravičiš, zahvališ, toliko hujših stvari je, veš, kot vas se ti pač ne zbriše. Mogoče bo pa druga, ko Ja. boš v drugo snemala še toliko boljš. Ja, exactly. Tako da In glej, je že je že moglo nek- biti ja, tako in je že točno nek to, razlog za Točno to. tem. In prvo sem napisala, recimo enemu in en fant mi je rekel, ampak veš, kaj mi je bilo pa pol najbolj smešno, ker bile so torej punce in med stotimi tremi, ko so se zbrisali, sta bila dva fanta. In Ne. pač zdaj še ni nobene moške epizode sploh objavljene. Tako da ja, tako da zdaj smo z Evo uspeli rešiti zvok, ampak je pa, torej Eva je bila tudi pri tebi. Ja. Ian pa je rekel, da bo prišel še enkrat. Tako da ja, Ja, smo isto, super. ampak to je še bilo fora, ker smo tu snemali tudi, ne, dve. Ja, se mi zdi, iz tukaj še nisem imela nobeno. Ne, ker so se dve zbrisali. Tisto z Evo je, ampak pač smo za samo zvok objavili, pa še neko slikico zadaj. Ja, valjda, Tako valjda. da, ja. Dobro, Imaš saj. kakega dream guesta, ki ga želiš? Ok, ne, tako bo rekla, ker si prej rekla, da poslušaš. Kdo od tujih, če bi ga lahko povabila na svoj podcast, pa recimo, da imaš ti angleščino perfektno in bi šlo vse super, koga bi povabila? Alex Earl, prvo. Alex Zakaj? Cooper, isto. Za nekdo, ko ni Alex. Ne vem. Zakaj bi pač njih dve? Alex Earl, zaradi tega, ker jo spremljam na TikToku skozi. Ker se mi zdi taka, ne vem, sploh ne vem, ful jo rada spremljam, nasmeji me njen content, rada ga gledam, tak sproščen je, ful se mi zdi, da všeč mi je, ker sama vem, koliko delajo za contentom, da se njen content zdi tako tak, čeprav vem, da je ful dela za njim, kada je to najlažja stvar na effortless, svetu. ne? Ja, tako Ja. je, effortless, ja. To, všeč mi je, v katero smer gre, všeč mi je, da jo je ful ljudi imel sam za eno blondinko, a v resnici služi milijone. Pač tako, všeč mi je ta princip, da je ful se zdi, da nič ne dela v lifeu, a v resnici fura ful dober biznis v zadnji. Se mi zdi, da glih take ljudi vsi toliko podcenjujejo, pa mislijo, da ne delajo nič, v resnici pa delajo 24/7. Alex Cooper. Čakaj, Ja. jo lahko mogoče malo s sabo povežeš, se ti zdi malo ravno to, da pač ljudje imajo ta predsodek influencerji, se vi sam ležite doma, pa ne vem, gledate filme. Ja, mislim, definitivno pač jaz to čisto na drugačen način dojemam, pa imam še toliko večji respekt do nje, zaradi tega, ker vem, koliko delajo v zadnji v resnici, ker si nekdo misli, se je sam video objavila. Ja, sam ta video. Ja, je kar dolga pot do tega, da se je tako objavil. Ampak ja, ja verjeten vidim en delček tega, kar jaz sama delam tudi v njej. Tako da ja. Ja, Alex Cooper pa zaradi tega, ker zaradi njenih podcastov, ki jih poslušaš, pa se mi zdi, da se da zna, čeprav jo ljudje zdaj full hejtajo, kao da ni dober intervju or whatever, pač meni se zdi, da se zna osebno full dobro izražati, ne glede na vse, če je mal že zdaj tako, kakor se reče, kakor folkrat reče, da pač ne zna potegniti res juicy stvari ven iz folka, oziroma pač noče zaradi tega, ker ji ne pustijo, pač vseeno. Se mi zdi, da zna ful lepo delati za svojimi gosti, da se jim zahvali, ker neki delijo z njo, ker ni kar tako taka stvar, da ti prideš na podcast pa poveš neke stvari. Pač take stvari. Pa tudi, ko ima una epizode, ko sama govori v njih, sem tako, moj bog, ženska kar govori, pa ne neha, jaz bi tudi tako. Tako da ja. Se ti zdi, da... Tako ne zato vprašam. Dej. V glavnem. Se ti zdi, da je v poplavi podcastov ni ravno neke meje, kjeri podcast je primeren, še posebej za neke mlajše gledalce, pa kjeri ni. Da se včasih vabi na podcaste tudi ljudi, ki absolutno nimajo kaj za delati tam. Misliš, da je
to krivda predvsem gostitelja, gosta ali obe dveh? Jaz mislim, da s tem, kakšne goste imaš ti na podcastu, s tem, kar ti dovoliš, da se objavi, tudi če ni tvoja krivda, če je gost to rekel, kakorkoli, s tem, kar ti sam poveš in kar daš ven, pač, da sam kažeš, kakšna oseba si ti. Ker so ljudje, ki, tako bom rekla, tudi če te gledalci oziroma poslušalci ful prosijo, da povabiš eno osebo, ja, lahko jim narediš to uslugo, pa jo povabiš. Samo če se ti res ne vidiš, da vajbaš z njo, oziroma se pač res ne vidiš, kako bi se povezal z njo, ne je povabiti. Pač, če jaz na svoj podcast ne bom povabila nekoga, ki si ga v živo ne bi niti hotela srečati. Oziroma, ki v živo ne bi hotela imeti nobene komunikacije z njim, ko je bila sem tako zdravo nasvidenje. Pardon. Pač, ja, tako da se mi zdi, da če pa povabiš vsakega za vsako ceno na svoj podcast, to tudi nekaj pove o tebi. Ja, tako da ne vem. Zdaj pa pač, kar je primerno za otroke, komu so namenjeni podcasti, bom pa tako rekla. Moj podcast tudi ni zdaj glih namenjen otrokom. Pa ga poslušajo tudi moje sestrce, pa sem kako stvar tako, bolj da pač bi si zakrila ušesa, pa je pol mami tako, Gaja! Ampak še vsem se mi pa zdi, da če je dober namen vzadi, pač milijon stvari otroci tudi vidijo na internetu, ki pač niso za njih, pa še niso dosti stari, Dokler je vsaj nek dober namen vzadi v redu, je pa pač res, da na koncu dneva pa nisi ti tisti, ki more skrbeti za to, če je primerno za otroke. Pač jaz tudi na YouTube dam, da je moj podcast ni primeren za otroke. Ampak zdaj, če bo ena mamica pustila enemu 5-letnemu otroku, da ga posluša, ja, to pa ne moram jaz tega nadzorovati. Pa če bom jaz pol dobila mail, kak podcast to objavljaš, moj 5-letni otrok je slišal to, pa to, pa to, pa to. Kako pa ne jaz na to vplivam? Pač sej mu ga nisem jaz prižgala. Tako, no. Ja, to se čisto strinjam. Sem glih videla, da je neka novinarka intervjuvala Reljo in ga je vprašala, ker pač on pa nikoli pač ne skoraj nič objavljata svojih otrok, torej ti nikjer nimate objavljenih otrok, nič, tako je kakšna slika od paparacija, ne. In ga je prav tako, veš, malo agresivno spraševala, če poslušajo tvojo glasbo, pa kaj če bi videli, in on je samo rekel pač, ne, zakaj bi moj 4 pa 7-letnik poslušal mojo glasbo, ta glasba ni primerna za otroke, ne posluša niti moje glasbe, niti od moje žene glasbe, pač posluša glasbo, ki je primerna. In pol mu ta novinarka na vsak način, veš, hoče vsiliti, kaj pa če bi videl na telefonu, kaj pa če vidi, in on samo reče, zakaj bi imel 7-letnik telefon, in ona mu spet, veš, tak, kaj pa če bi pri drugih, in on spet reče, zakaj bi imel 7-letni otrok telefon, in zakaj bi 7-letni otrok poslušal glasbo, kurve, pare, droge, alkohol, ne? Če ima, ne vem, za poslušati glasbo, ki je primerna, in spet pač je na staršu, ful je na staršu, kaj bo dal za poslušati, in glih to, ko se zapogovarjava o nekih hate komentarjih, pač ne vem, za spet, kaj je pregledovati otroku telefon, ali samo upa, da si ga pač vzgojil kot normalnega človeka, ne? Glede tega jaz bom tako rekla. Moji starši meni niso pustili med socialnih omrežij do mojega 1. letnika. Jaz sem bila stara 16, ko sem si naredila Facebook. Facebook sem si pa naredila sam, zaradi tega, ker sem šla k pevskemu zboru in je pač ta pevski zbor imel sam skupino na Facebooku, da so se objavljale vaje noter, ne. In zaradi tega sem si jaz v bistvu naredila Facebook, takrat sem si pol tudi lahko naredila Instagram. In ne bom, mislim, meni ni nič manjkalo. Jaz nisem ničesar zamudila. Je res, da je zdaj spet verjetno drugače, ker zdaj pa imajo že vsi to. Ampak moja sestrca je še kar, ena je v 8. razredu, ena je v 6. razredu, imata Snapchat. Imata Snapchat, čeprav to sem jaz tudi imela v osnovni šoli že. Ampak Facebook, Instagram, oziroma Facebooka si tako verjetno noben več ne dela, ampak Instagram, TikTok,
To so pa take stvari, ki ne, ja, gledata moje TikToke, ki ima ati ali pa, ne vem, mami pokaže, ok, lahko pogledata njene TikToke, ker TikToke pa mislim, da so moji res kar primerni, tudi za mlajše, no, ali pa ima jaz pokažem svoje TikToke, ne pa da bo ta one dve same imele TikTok pa scrollale po njemu, pa Instagram, pač kaj dela 15 let, ok, 15, ok, to je pol srednja, 16 je srednja, ali pa 5. Kaj dela 14-letni otrok na Instagramu, kaj dela 13-letni otrok na Instagramu? Se nisi dosti star, da že lahko objavljaš. Pač že tako prvi letnik, pa ko pogledaš za nazaj, je vprašljivo. Moja prva slika na Instagramu je bil kokos. Pač mislim, res bedna stvar, ampak jaz svoje prav slike po moje nisem objavila od enega drugega, tretjega letnika srednje šole. Ja, sicer sem. Jaz se spomnim, da sem Ja. kar mislim, da že en 9. razred se objavila, ne? Ampak se tudi takrat spomnim, da ne vem, jaz sem imela še tisti Ask FM, če si tisto preživel, veš, tista pesem, ko je kao Taylor, da kao ne je preživeli, tu, ko so kao mene vzgojili, ne? Ja. In sem bila tak, ja, pač to je bilo pa res, veš, tisto, ko so te anonimno hejtali ljudje iz tvoje šole. In se mi zdi, da ravno TikTok, ne, mislim, se mi zdi, da imeli Isto, ja. Viber in smo tam komunicirali, ampak jaz sem se pogovarjala za sošolko, pa sem se kregala s sošolko v grupo, noter pa smo se metali ven z grupo, pa kdo je bil, ampak ti si vedel, kdo tebe vrže, ti si vedel, kdo je za tebe kaj rekel, tebi je nekdo v živo rekel, ne vem, da si to pa to pa to pa to, ne. In zdaj tega več ni, zdaj je pač basically hejtajo eni drugega, zdaj že vidim, da imajo TikTok profile, da ti zdaj rečem, ne vem, osnovna šola Duplek ali pa osnovna šola Vitanje trači ali pa ne vem, hejti in anonimno pišejo in to objavljajo pol gor. In ne veš, to objavljeno o tebi gor lahko je laž, lahko ni laž, kako to vpliva na otroke, ne? Katastrofa, sam to bom rekla. Pač TikTok se meni tako zdi, kolikor ga imam rada, to ga tudi ne maram. Jaz bom tako rekla, jaz ful rada objavljam TikToke, ampak jaz tudi objavim TikTok, pol pa zaprem TikTok dol. Scrollam po TikToku komentarji pa... Moje pravilo je to. Ne komentiraj nekaj, če ne bi nekomu upal povedati v faco. Itak si vsak človek misli svoje. Ne moraš ti vplivati na to, kaj si nekdo misli. Ampak, a ti, ki si meni napisal, ne vem, da sem debela, ali pa ki mi zdaj napišeš, krena si, koga briga. A si ti upaš v živo priti do mene, pa mi to reči? Ne. Ti si ne upaš niti s svojim imenom tega komentirati. Kaj šele s svojim priimkom in svojo profilno. Ampak fora je, da pač mi tega itak ne bomo spremenili. Ja, je katastrofa, sam... Tako je. Če se zdaj mi smilimo sami sebi zaradi tega, ker nam tako komentirajo, pač kar lahko naredimo sami pri sebi je, ja, kakor si rekla, svoje otroke vzgojimo, da se to ne dela, pa pač upamo, da bo enkrat boljš. Zbrišeš te komentare, blokiraš ali sam pustiš? Le da bi. Če je komentar res, da res, mislim, vsi te hate komentarji presegajo vse meje, ampak da je res ne vem, da bi zdaj bilo prav neka grožnja ali pa nekaj takega, ok, to bom zbrisala, ampak drugače pa pač pustim. Itak mislim, da to je večji odraz tebe, ki komentira, kakor mene, ki je to na mojem profilu, ki je komentar, če sem se zapletla. A veš, kaj mislim? Ja. Pač Itak se ne te bo dogaja, sram, sej mogoče pa njegova mama ve, kaj je njegovo fake ime pa fake profilka. Mogoče bo pa mami našla njegov profil, pa bo ful ponosna na to. Jaz sem prav šla letos enkrat, ker sem bila tak, 1-2 bratca sta mi komentirala z imenom in priimkom in jaz sem valjda vklopila svoje FBI sposobnosti in sem stalkala mamo, ateja, babico, dedja, vse. In se mama pač ne piše isto, ne? Jaz sem to mamo izstalkala in jaz sem mami poslala screenshot na Messenger, vse, kar sta mama pisala. Mislim, da je sinala, ne vem, če je kaj videla, ampak sem bila prav tak, pač, excuse me, ampak zdaj mi je to je verjel, da ko tebi njegov napiše hate komentar, se zraven prilima 5 komentarov, ki njemu napiše nazaj hate komentar in si tak, pač ljudje so, večina ljudi je normalnih. Ja, čeprav, a veš, se na koncu dneva, ko pa pogledaš, primer, tvoj video ima 40 000 ogledov, ali pa še več,
od tega imaš ne vem koliko lajkov, recimo rečemo, ne vem, 5000, 4000 lajkov, 5000, 4000 lajkov, pa je pa v spodje, ne vem, 20 komentarjev, pa tudi če je vseh teh 20 hate, kaj pa pač ostalih 5000 lajkov, tako, a veš. Ja, tako mali procent pač je to. sam mal poglej pol iz druge strani, ok, pač 5000 ljudem je bilo to všeč, 20 ljudem, ki imajo verjetno ful velike probleme s sabo, pa nisi všeč. Tako da, ja. Ja, exactly. In jaz sem zato začela delati na tak način, da če sem videla, da recimo mi nekdo konstantno komentira ena in ista oseba na vsaki, sem samo tak, glej, zakaj bi jaz to mogla gledati? Dobro, to pa Sam osebo blokiram, sam blokiram konstantno in nisem se začela na, dobro, to je po mojem malo bolj toksično, v smislu, da na TikToku to ne vpliva toksično na mene, torej jaz ne bom potem jaz ne bom potem še celi dan v krču, zaradi ene osebe, ki mi je napisala, ne vem, kak imaš veliki nos, pač ok, vredo, user, 1, 2, 3, ok, dobro, ampak sem pa začela prav zavestno delati, to, ko so se premenili, torej unfollowaš nekoga, ki nekdo ne ustreza, jaz sem prav začela zavestno blokirati ljudi, ki se tudi v živo poznamo na Instagramu, zaradi katerih sem v krču, ko vidim neki njihov provokativni story. In pa so po eni strani ljudje, ki bojo ti v živo rekli, ja, da ste si vrejo, pa bo pljuvali čez vsako stvar, ko narediš. Sem prav začela pač blokirati in prav v eni grupici sem od ene firme, ti si tudi noter, in tam imam noter eno osebo blokirano v tisti grupici, v kateri smo. In vedno, ko hočem reči tisto grupico, mi napiše is blocked. Are you sure that you want to, kao, če hočem v skupini, jaz tako ne želim. Yeah. Prav, ne vem, imaš koga blokiranega na Instagramu, ki ga poznaš? Dobro vprašanje. Ja. Ja, imaš. Imam? Ja. Pa na TikToku si prerekla, da se imata vzajemno. Ne, nimamo se vzajemno. Samo on ima tebe. Ja, samo on ima mene, vsaj bilo je tako, da bi prav jaz imela nekoga, ok, pač vem, da imam ljudi, ki jih ne poznam blokirane, zaradi tega, ker pač sem dobivala kakšne neprimerne slike ali pa neprimerne komentarje ali pa pač enostavno pač te osebe nikoli v življenju ne želim videti, ampak ne vem, če kdo, ki ga osebno poznam. Veš, kaj pa jaz naredim, če nekoga res nočem gledati? Hide story, hide posts. Mutaš ali se, pa mute. ja. Mislim, ampak itak na Instagramu, že če narediš unfollow, je ponavadi kar dost. Ja, valjda. Prav, veš, ne boš gledal mojega profila. Zdaj so že bili kar dolgi. Ja, res. Tako da, ja. Hvala ti, ker si prišla. Mi ful dosti pomeni to, da si prišla, da si vzela čas, ne glede na vse, ne glede na to, da si busy. Me zanima ena stvar še. Okay. Imaš še kako zaključno misel? Mogoče kaj tak tebe vodi čez dan, kaj te ohranja to, da si dobra oseba? To je bilo zdaj. Ena stvar oziroma en quote, ki mene vodi že tako iz osnovne šole, ki sem ga jaz tudi imela na steni napisanega in dosti časa tudi na Instagramu v opisu, preden sem postala influencer, je bilo be happy, work hard, follow your dreams and your heart. Tako da to je ena taka stvar, ki bi jo jaz svetovala ljudem, pa sam to bi rekla, da kako veš, da si zadovoljen sam s sabo, ker nisi več ljubosumen na uspeh drugih. Ker privoščiš drugim, da jim uspe, pa nisi tako, oh my god, zakaj ni uspel meni. Tako da, pazite, malo na to, kako razmišljate, pa kaj si želite, zaradi tega, ker se dostikrat uresniči. To. Ljubosumje, ne? Je res eno tako močno čustvo. Pa hvala tebi, ker si me povabila. Jaz sem se imela ful fajn, ful sem govorila, sploh nisem se zavedala, ko govorim. Tako da ja, pa ko mi čakam, da se vrneš še ti na Pink Mast. Pač Ja, to se tudi gledamo, ne? Ja. Hvala tebi nazaj za povabilo. Zdaj veš samo ena zaključna, ker si mi je tako nastavila, ne? Ravno o ljubosumju. Se ti še zdaj kdaj zgodi, da recimo si na nekaj ljubosumna, ne vem, neka influencerka dobi neki brand deal, ko si bila tak, to bi jaz hotla, ali pa ne vem, nekdo dobi neko stvar tak iz biznis vidika. Bolj sem tako
Ne ljubosumna, ampak bolj sem tako, jaz bi tudi, kaj pa lahko zdaj jaz naredim, da tudi jaz to dobim. Ljubosumje, pa sploh ne vem, če je to prava beseda, bolj sam, mogoče v smislu, ker se začneš pol primerjati z influencerji iz drugih držav. Že tako iz Srbije, na primer, ali pa pol itak, ko pogledaš sploh pa Ameriko, ker si sam tako, koliko več možnosti je, koliko več še lahko narediš. Mogoče bolj iz tega vidika, ampak iz vidika, da pa jaz sama ne bila zadovoljna ali pa da bi bila tako, oh my god, zakaj nisem jaz to pa ne. Ti dam zdaj zaključno spodbudo, recimo, lahko temu tako rečemo, ne, ker tudi jaz sem razmišljala kar nekaj v tej smeri. In sem bila tak, kako srečo imajo tisti vplivneži, ki so, ne vem, v Ameriki ali pa v UK, ki so pač v angleško govorečih državah, ker pač praktično jih razume cel svet, dajmo si ne lagati. Že recimo, če pogledamo Balkan, ne, če si ti za Hrvaške, Srbije, Bosne, te avtomatsko razume, ne vem, več kot 10 milijonov ljudi, medtem ko v Sloveniji pogledamo, koliko ljudi ima sploh Instagram, TikTok in pač kaj lahko tu pač nastane, ne. In pol dansko gledam ljudi, ko recimo se ful trudijo, ko vsaki dan snemajo content, pa so UK, ne, pa imajo ful kvaliteten content, pa jim gre angleško govoreč content za captioni za vsemi do, ne vem, 5,000, 10,000 ogledov. In si po eni strani tak, mogoče pa je to tudi nekaj vrste sreča, da sem v Sloveniji, zato ker nekako lažje priješ na površino, ne. Lažje si tak, ok, to je to. Mogoče, če bi bila v Ameriki, ni nujno, da bi, veš, ljudje tako zagrabili nekaj, kot recimo tu. Mislim, je res, sem se tudi v Sloveniji, da ne bo zdaj to čist napačen izpadel, ampak ni vsak, ne more, čist primer, še ena Gaja je, objavlja čisto isto contenta, kot jaz, ni nujno, da bo rezultat isti, kot moj. Jaz mislim, da vsak, pa sploh, da ne bo zdaj kdo mislil, da govorim, da sem ne vem koliko posebna ali pa karkoli, ampak mislim, da moraš imeti... Si, ne, že zaradi lastek, da to ne more. Ampak mislim, da moraš imeti nekaj, kar folk pritegne, da bo gledal tvoj video. Pač nekaj mora biti na tebi, da jim je zanimiv. Tako da, ja, mislim, je pa tudi poln drugih stvari, ki smo pa itak lahko hvaležni v vsakem primeru za naše delo, pa tudi, če smo v Sloveniji ali pa kjerkoli. Tako da, ja. Hvala ti še enkrat, ker si avtentična, ker davaš to, kar baš najboljše znaš in... Se vidimo tudi mi dve čez 2 tedna na tvojem podcastu. Ja, hvala. Čau!